ko se sprašuješ, zakaj neko stvar delam, ne? Kaj ta zakaj odpade, jaz mislim, da tam se skriva ljubezen. Ne? Biti pretirano duhoven je lahko zopet samo preoblečen ego. Ker nekaj, kar je slabo življenje za enega, je lahko ne tako slabo življenje za drugega. Koč pa je kdo, ki je rekel, zdaj pa jaz hočem biti srečen in se je res trudil 10 let in potem je postal srečen. Lepo pozdravljeni na Ideji 100. Predvidevam, da sam koncept sicer že vsi poznate. Ideja podcast je podcast o zavesti, o tehnologiji, filozofiji, znanosti, odkrivanju in pa predvsem o idejah. Tako kot v vseh Ideja podcastih bo tudi današnji podcast tema pogovora ali pa beseda o ideji. Jaz ne bom več govorila o sami ideji, bom pa par besed spregovorila o Klemnu. Klemna poznamo kot v bistvu ustvarjalce tega podcasta, poznamo ga kot eno zelo tako iskreno osebo in pa predvsem osebo, ki je pripravljena sprejeti življenje samo. In Klemen, hvala, ker s svojim ustvarjanjem omogočaš, da to čisto iskrenost poskušamo ujeti tudi mi. Ideja 100, Klemen Selaković, hvala. Pred nekaj leti sem se znašel v osrčju Makedonije, sredi zapuščenega letovišča, ki se dotika Prespanskega jezera, kjer je potekal 10-dnevni meditacijski oddih. Oddih je beseda, ki drastično izmaliči razumevanje moje dejanske izkušnje. Proti pomenka, ki jo nekajkrat pomnožimo, bi bila mnogo natačnejši opis te izkušnje. Zavest je pred začetkom podpisala in sprejela vsa pravila, ki so na papirju zvenela dokaj enostavna. Trajanje 10 dni, stik in interakcija z ostalimi udeleženci prepovedana, morali smo se odreči pogovoru, očesnemu stiku, kretnjam, pa tudi branju, uporabi pametnih naprav in telovadbi. Prvič v življenju. 10 dni. Vse to, da bi odstranili motnje in dejavnike, h katerim vsakodnevno beži zavest. Kmalo sem ugotovil, da je moja zavest v okviru prispodobe bežanja ultramaratonec. Tekom teh 10 dni sta bili moji glavni aktivnosti in učitelja sedenje na tleh in opazovanje diha. Meditacijski čas je bil odrojen na 8 ur dnevno. Moja prva izkušnja popolne izolacije, odkar sem zapustil maternico. Jaz, z vsemi svojimi zablodami o razsvetljenju, misticizmu, svojih izkušnjah, nadrejenosti in posebnosti. Jaz, mlad, poslovno uspešen posameznik, ki raziskuje tudi duhovno plat življenja. Česa vsega ta poseben primerek človeške rase ni zmožen? Očitno sedenja samim sabo. V resnici je vse samo fasada, ki je začela razpadati, ko sem se odločil pogledati od bližje. Nažalost se ni podrla naenkrat, ampak je počasi in boleče razpadala sloj za slojem. In razpada še danes. Primerna prispodoba za opis te izkušnje, ki se mi je utrla tekom teh 10 dni, je, da se izvaja operacija psihe, na živo, brez anestezije. Jaz je bil pacient in kirurg hkrati. Kirurg, ki ne ve, kaj dela, in pacient, ki popolnoma zaupa kirurgu. Po 7 dneh trpljenja, slojev idej in prepričan, sem se zopet usedel k meditaciji. Čakalo me je najtežje sedenje mojega življenja. Prepričanje o odnosih, denarju, času, veri, vesolju, meditaciji, trpljenju in sebstvu so me napadala iz vseh strani. Pa tudi pekoča fizična bolečina, ki ni pojenjala, ampak se je stopnjevala. Z vsakim vdihom. Čutil sem, da bo psiha eksplodirala. Del mene jo je v to smer celo spodbujal. Popolnoma premagani na dnu sem zaslišal zvonec, ki je oznanjal konec meditacije. Počasi sem vstal, pospravil svojo blazino in se odpravil z dvorane. Nežen in hladen vetrič je moj pogled usmeril proti prostranemu gorovju, ki sem ga vsak dan opazoval.
nežne, blede barve niso klicale po pozornosti. Pogled, ki v primerjavi z ostalimi vizualnimi dražljaji, ki jih ponuja planet Zemlja, ni bil nič posebnega. A ravno zaradi skromnosti, ki jo je ta narava odražala, je bila tisti trenutek posebna. Tako mila in nežna je bila popoln sopotnik mojemu takratnemu stanju uma. Izkušnja ni bila nič posebnega, a ravno zaradi tega me je presunila in zamajala. Zaznati je bilo, da je um popolnoma tiho. Celo tako tiho, da je prej omenjeni vetrič pihal skozi mene. Izkustveno, prav dobesedno. Mene je bilo prazno, votlo, kot je prazen vsak atom v vesolju. Jaz je bil svoboden, ker ga ni bilo. Paradoks najvišje stopnje. Svoboden je bil samega sebe prvič v življenju. Vse, kar sem in bom o tej izkušnji povedal, je popolno nasprotje te izkušnje. Besede in ideje kažejo nasprotno. Takrat je bil moj jaz prost vseh idej in prepričan. Verjetno in predvsem in najbrž zgolj samega sebe. Občutil sem mir, ki je tako blažen in zanimiv, ker je vedno prisoten. Samo zavesa jaza ga prekriva. Jaz je v resnici nekaj popolnega drugačnega, kot sem ga dojemal do takrat. Jaz opisuje ločenost. Sem jaz in vse ostalo. Vse ostalo, kar zaznava jaz. Um je bil odsoten, pa vendar najbolj prisoten. Čutil sem se del vsega in čutil sem vse kot nekaj popolnega. Popolna je bila celo ideja o nepopolnosti, ki me je spremljala v ozadju tekom celega življenja. Vedno je lahko bolje, mar ne? Temu nisem več verjel. V nič nisem več verjel, ker sem verjel v vse. V resničnost takšno kot je. Vera pravzaprav ni bila več potrebna. Čutil sem, da končno razumem svete ljudi, ki sem jih spoznaval skozi zgodbe tekom življenja. Jezus, Buda, Lao Tzu so imeli takšno izkušnjo. O tem takrat ni bilo dvoma. Vse je res. Vse, kar sem takrat jemal za držkom ali pa kot metaforo. Jaz sem oni, ker jih zunaj mene sploh nikoli ni bilo. In kazali so mi pot. Spomnim se, da sem po začetnem šoku, da me je po začetnem šoku navdal občutek absurdnosti vsega, absurdnosti na najbolj pozitiven možen način. Ko sem to občutil, je bil smeh avtomatizem, ki me je popolnoma prevzel. 30 let sem iskal očala, ki sem jih cel čas nosil na nosu. Naslednje minute sem se smejal iz dna duše. Smeh je bil takrat tako zdravilen in pravilen. Um se je počasi vklapljal in jaz se je sestavljal nazaj. Ni me bilo strah vrniti se v običajnost, a zavedal sem se tudi, da tega stanja ne bom moč obdržati na silo. Vse se neprestano spreminja. To je resnična narava resničnosti. Od njega sem se hvaležno poslovil, v dno duše prepričan, da bomo vsi enkrat počivali v tem stanju. Žal tega racionalno ne morem razložiti, a o tem takrat ni bilo nobenega dvoma. Zakaj to govorim, če je že vse popolno? Zakaj promoviram idejo o neidejah? Ker verjamem, da je popolno tudi nepopolno govorjenje in pisanje o tej popolnosti. Želel sem si to napisati, zakaj ne vem, a je to del življenja, ki ga živim. A idejo ustvarjam zase, da zberem misli o življenju, kot ga trenutno vidim. Vsako življenje je drugačno, zato bo tudi ta projekt drugačen v vsakih ušesih. Za nekatere bo popolnoma nepotreben, za nekatere nujno potreben. Za nekatere bodo misli v tej knjigi pretenciozne, na nižjih duhovnih nivojih, kot so oni sami, za druge pa več, kot v resnici so. In ravno tu je srž sporočila, knjige, podcasta in moje filozofije. Je potopisno poročilo brez univerzalnih resnic. Vse ideje so napačne, a brez njih ni mogoče živeti. A ideja je ideja o prostoru, ki obstaja onkraj idej. Je ideja o neidejah. O prostoru, kjer ideje odpadejo. A ideja je izkušnja, ki sem imel v Makedoniji, nedosegljiva, zato odnehajmo. A vseeno vse poti vodijo k nej, zato neizogibno dosegljiva. Raziskujem predajo in to je moj vnovični poizkus. Hvala, ker sodeluješ.
Mina Paš je psihoterapevtka in doktorica medicine. Njena glavna področja so delo z zasvojenostmi, dela tudi z hujšimi travmami in delo z ekstremnimi stanji zavesti ter delo z integracijo težjih psihedeličnih izkušenj. Mina, lahko se mi pridružiš na odru, prosim. Hvala. Profesor dr. Urban Kordeš je profesor kognitivne znanosti. Kot kognitivni znanstvenik se ukvarja z raziskovanjem človeške duševnosti z več zornih kotov, med drugim nevrološkega, psihološkega in filozofskega. Posebej podobno se posveča raziskovanju doživljanja misli, čustev in občutkov. Urban. Profesor dr. Marko Pavliha je mednarodno ugleden pravnik, predavatelj in nekdani politik. Kot avtor številnih knjig raziskuje znanstvena odkritja o človeku in zavesti. Svoja razmišljanja in raziskovanja podkrepi starodavnimi, kitajskimi, hinduističnimi, budističnimi in krščanskimi spisi in z učenji novodobnih prebojenih praktikov in raziskovalcev. Marko, izvoli. Najlepša hvala vsem trem, ki ste si vzeli čas ponovno. Vsi trije ste z mano bili v tem plesu pogovora že dvakrat. Dvakrat z Mino, dvakrat z Urbanom in Markom. In sem vesel, da smo danes tretjič tukaj skupaj na odru. Karla moram upravičiti, žal je zbolel. Ampak to so neke stvari, na katere ne moramo vplivati. Tako da res vam hvala, da ste si vzeli čas. Hvala za vabilo. Ja, prosim. A bi lahko samo mikrofon si dal malo bliže? Ja? Pa Mina, mogoče ti tudi, jaz pa malo vode mi spijem. A zdaj se sliši? Ne. Bomo že nekako. Vas sem zbral, ker sem začutil tekom naših pogovorov, da niste zreducirani na področje, na katerem delujete. Ne? Imate dosti široke izkušnje in dosti široka znanja in tudi neko osebno povezavo sem čutil z vsakim izmed vas. Ne? Ena skupna stvar je bila pa tudi, da noben od vas ni nikoli zahteval vprašanj naprej, oziroma nikoli niste vedeli, o čem se bomo točno pogovarjali in danes je tudi temu tako. Ne? Tako da jaz nekako vedno bolj cenim to spontanost v življenju, ne? In jo občudujem tudi pri ljudeh. Ne? In mogoče lahko s tem začnemo. Ne? Glede spontanosti, ne, mislim, kako se počutite zdaj tukaj sedeti, pa ne veste, kaj vas bom spraševal. No? Kakšen imate odnos do tega? No? Meni je to čist fajn. Nimam nobenega problema s tem. Celo všeč mi je to. No? Tudi ponavad, če mi pošljajo ljudje vprašanja vnaprej, jih ponavad niti ne preberem. To je itak, večinoma me itak sprašujejo ene in iste stvari. Tako da verjamem, da danes ne bo tako. Upam. Ja. Ampak je fajn se prepustiti. Mm. Tako da jaz imam rada spontanost. Mm. Urban? Koliko iskreni si želiš, da smo? Koliko si vi želite iskrenost? 7 recimo. Jaz sem zdaj, se počutim zelo nerodno, zato ker vem, da če od zgore sevajo svetloba, potem se vidi, kako imam redke lasega. Zdaj si dal fokus točno tja. Ja, hvala. Sej prav, da si me razkril takoj. Drugače pa, seveda, jaz vidim tebe kot velikega mojstra spontanosti v pogovarjanju in to sem imel tudi lekcijo od tebe, ker sva šla enkrat na kavo, če se spomniš, in sva imela čudovit pogovor in si rekel, vidiš, namesto, da svetle pogovarja bi, ki je bil seveda po mojem veliko boljši od potem sledečega podcasta. Ker si zavrnil povabilo na podcast, ne? Jaz sem v bistvu rekel, deva se o tem pogovarjati ja. V etru. Ja, ne? Tako da jaz, to je bila za mene velika lekcija in
In jaz čutim, od takrat sem začutil, da si ti veliko bolj moder od mene, no? Tako da mogoče bi moral biti obraten podcast, da bi jaz tebe spraševal. Ja, no, sej čakam, da boš začel tisto. Ja, delamo tisto na projekt, tem. Ja. Super, Marko. Hvala lepo za povabilo. Ponavadi sem bil tako spontano na takih dogodkih najmlajši, zdaj sem pa kar naenkrat najstarejši. Me pa to laži misel oziroma opažanje, da imam morda Urban vendarle malo, še malo bolj redke lase kot jaz. Tako da ne to prosim svetlova zabeleži, ampak oba greva počasi v tisto smer in ko bo na koncu brez ali pa bo imela še manj, bo zares modra. Ne? Ko si me prvič kontaktiral nekaj let nazaj, seveda sem moral spontano narediti več stvari. Pogooglati, kot se temu reče v krasni slovenščini, kdo sploh si, potem se pozanimati, kaj sploh je podcast, a se piše z K ali C in potem kar naenkrat sem gotovil, da to ni samo za poslušati, ker midva sva imela tudi video in sva se gledala, torej pomeni, da ne moraš ravno v trenerki prijeti tja, v kovidski opravi, ne? Ampak se moraš malo zrihtati. Tako da upam, da danes... Evo, zelo lepo. Sem poskušal tudi na tem področju. Ampak šalo na stran, obožujem spontano zlasti na teh dogodkih, ker se mi zdi, da je to malo izven cone udobja in ko je človek enkrat, recimo 60 let star, se prevečkrat zateka v cono udobja. Ne? Vse bi najrajše naredil, da bi bilo kar tako, kot je vedno, pa se to laže s tem, da je rutina ritual, ritual pa pomeni nekaj več, pa je to že pot do duhovnosti, ampak na ta način, ko ne veš, kaj te čaka, pridejo po moje najlepše reči, kot mislim, da v Butalcih, ne, ko je tisti vaški posebnež koval kos železa, pa so ga spraševali, kaj bo, pa rekel, če bo na špičasto potegnilo, bodo vile, če bo na ploščato, bo lopata in če bo bolj grablasto, bodo pa grable. In tako bo verjetno tudi naš pogovor danes. Ne. Čudovito, super. Ja, v bistvu koncept je bil takšen, ne, pravnik, znanstvenik, zdravnica, ne, mogel bi biti še pater, pride v bar, ne? Ja, in barmen vpraša, kaj je smisel življenja. In zagotovo pravnik najslabše odnese. Po moje največ vicov na račun pravnikov. No, ampak to je v bistvu nek tak res srž mojega projekta, bi jaz rekel, da ista oziroma podobna vprašanja napadamo iz različnih perspektiv. Ne? In to mi je bilo vedno zelo blizu in zanimiv. Ne? Vsak iz svojega področja nekak sporoči, kako vidi določeno stvar ali pa taka zimzelena vprašanja, recimo v smislu življenja ali pa v mojemu primeru, kaj sploh je dobro življenje. Ne? In kaj sem si zamislil oziroma kaj sem si z Mojco nekak zamislila ta projekt oziroma event, je bilo glavno izhodišče samo to. Ne? Želim ljudi iz različnih področji, in se bomo pogovarjali o tem, kaj je dobro življenje. Ne? Ampak ne bom tako začel, kaj je dobro življenje. Bom obratno šel na drugi pol, kaj je slabo življenje. Ne? In mogoče, Mina, za tebe, ne? Ker se kot psihoterapeutka srečuješ nekak z težkimi zgodbami oziroma si seja, ne? Se mi zdi, da si veliko tega slišala in bila priča temu. Ne? Kaj bi rekla na vprašanje, ne, kako zgleda lahko slabo življenje, ki ga nek posameznik tako tudi vrednoti za sebe, pa kakšna je pot v to smer, če si videla kakšne skupne točke v svom modelu? Misliš, pot v slabo življenje? Ja, to je dost zakompliciran vprašanje v resnici. Ker nekaj, kar je slabo življenje za enega, je lahko ne tako slabo življenje za drugega, ne? To, kako dojemamo življenje, je zelo odvisno od naše percepcije. In ravno zanč sem, pač jaz delam tudi na eni nevladni organizaciji in na Drogartu, kjer imamo tudi dnevni center. In je zanč glih en naš uporabnik, ki hodi tja vsak dan.
je tako mi grede povedal, da bom zdaj lehma rojsen dan, pa smo rekli, da mu bomo naredili praznovanje. In je bil zelo vesel. In mi grede je povedal, stari 27 let, da še nikoli v življenju ni praznoval rojstnega dneva. Da tega sploh ni imel. In on je tako, kljub temu, da ima zelo izjemno težko življenjsko zgodbo, ogromno enih težav, je en tak blazno vesel človek in blazno hvaležen in pozitiven. Sicer tudi zelo trpi, ampak če bi imela jaz tako življenje kot on, ne vem, mislim, če bi se kar naenkrat, recimo, meni življenje obrnilo na tak način, kot se je njemu, bi zelo težko to zdržala, ne? Njemu pa že to, da bom imel zdaj praznovanje rojstnega dneva pa torto prvič v življenju, mu ful pomena, ne? Tako da, tako kot si rekel, ne, jaz pač pri svojem delu srečujem res veliko ljudi, ki jim življenje ni bilo glih naklonjeno. In mislim, da zagotovo to, v kakšni situaciji se rodiš, kakšnim staršem se rodiš in kako pač kakšne pogoje za življenje imaš, sigurno zelo pripomore k temu, koliko ti gre dobro, pa koliko ti gre slabo. Ne? Nek štart je tukaj zelo pomemben. Ne, ni pa nekaj, kar totalno determinira človeka, zagotovo ne. Ne? In je tudi neverjetno, kako ljudje se svoje zgodbe lahko obrnejo v zelo eno pozitivno smer. Nekateri cel življenje res zelo, zelo trpijo, nekateri pa na neki točki lahko stvar obrnajo v pluse, ne? In v bistvu preko zdravljenja svoje demone naredijo za svoje zaveznike. In te ljudje so ponavadi res, imajo ogromno ene moči in tako, včasih, ko gledaš nazaj tudi svoje življenja, vidiš, kako so ti, kako ni, mogoče je fajn obrniti tudi optiko, ne, vsake tok časa, ne, da te pretekle izkušnje določajo, kako živiš zdaj, a ne, travme, ne vem, zanemarajoči starši, zlorabe in tako dalje, da to vse privede k temu, da imaš ti zdaj težko življenje, ne, ampak da pogledaš, da vse to, kar se ti v življenju zgodi, te trenira za to, da lahko si zdaj to, kar si. Ampak zato, da pa prideš do tega, se moraš pa najprej pozdraviti. Moraš pa najprej to videti, ker ponavadi ljudje, dokler so noter v trpljenju, težko vidijo nekaj pozitivnega v tem, ne? In jih je tudi dosti neetično na to spominjati. No? Ja, Urban, a se, enkrat, v bistvu za to knjigo smo izbrali en tvoj kvot. Ne vem, če se spomneš, ko si ga izrekel med najnim pogovorom. In sicer, če delaš samo zase, je to direktna pot v nesrečo. A lahko malo razširiš v bistvu to misel v povezavi s slabim življenjem? Ja, mislim, ta quote zveni zelo fiksno. Jaz mislim, da je, mogoče bi moral pri knjigi dodati, da so to vse en izrezane stvari iz širšega konteksta. Jaz mislim, da nihče ne ve, kje ga čaka sreča, kje ga čaka nesreča, kje ga čaka trpljenje in tako naprej. Da nismo dovolj pametni, da bi se spoznali na to. Ampak nekatere v znanosti temu zdaj rečemo po novem heuristike, nekatere tako napavc pravila recimo, so pa še kar splošna. Ne? Treba je tudi vedeti, da ta nesrečno, pokrajina nesreče je veliko večja od pokrajine sreče. Ne? Da je veliko večja verjetnost, da boš tam pristal, kot pa na prijetni strani. Tako da vsak trenutek, ko smo zadovoljni ali pa ko nismo nesrečni, bi bilo fajn biti hvaležni za njega. Ne? Ampak pač od teh pravil, kar jaz vidim, ne, ko se ukvarjam z raziskovanjem doživljanja ljudi, je, da nekak obstaja neka korelacija, to je največ, kar lahko rečem, torej prosim, to ni nek fiksno pravilo ali pa zakon vesolni, ampak obstaja neka povezava med tem, koliko se nekdo res ukvarja sam sabo, koliko bi zdaj rad izpolnjen bil ali pa neki dosegu ali pa ima neko, pa med tem, koliko je recimo nemiren, anksiozen in
kot tak tudi nesrečen. Ne? To je to, kar sem hotel takrat reči. To opažam. Ne? Torej, zdi se mi, ampak to je verjetno zato, ker sem star in vsem starim to zdi, ne? Da je tega več zdaj, kot je bilo včasih. Ne? Zanimivo, recimo, bral sem eno statistiko, da se število samomorov skor je konec, skor nič je med vojnami, recimo, ne? Ali pa med časi resnih kriz naravnih ali pa kaj takega. Ne? Pol se pa počas in pač takrat je zelo jasno, kaj je treba narediti, kaj je res pomembno, pomembno je, ali pa kaj je res dober, da preživiš en dan še, ne, da lahko. In tudi dejanja največje prijaznosti in neverjetnega samožrtvovanja se zgodijo navadno takrat, v teh trenutkih. Ne. Potem pa nam postane zelo udobno in naše stanje začnemo primerjati z nečim, z neko fikcijo in se nam zdi tole zdaj ni v redu, morali bi biti boljš. Ne? In ta želja ne biti tukaj, ampak biti nekje drugje, kjer je boljš, se mi zdi, da je zelo slaba, da bi res tja prišli. Ne? Da je, v bistvu ima ravno nasproten efekt. To je moj občutek. Ampak mogoče moram še enkrat dodati, da je to samo moj občutek. Ne? Da mogoče pa je kdo, ki je rekel, zdaj pa jaz hočem biti srečen in se je res trudil 10 let in potem je postal srečen. Ne vem. Ne? Ja, Buda. Ne, jaz mislim, da Buda ni imel namena, da bi bil srečen. Ne? Uh-huh. Če jaz prav razumem, prosim spet, tukaj so naše interpretacije in tako, je on hotel resnico zvedeti. Ne? On je hotel videti, kaj vraga je res point vsega tega, ne? Pač point vsega tega trpljenja. Torej, nekako bi jaz bil srečen, ampak kaj je smisel tega trpljenja? Zakaj mi trpimo? Zakaj mi vsi trpimo? Kaj je zdaj to? Kaj je zdaj? Kaj je na drugi strani? Ne? To mislim, da je to nekaj drugega. Ne? On, če pogledaš, on ni, ali pa vsaj tako, v nobenem od teh trenutkov, dokler si ni razsvetljil, kar mi vemo, ni iskal nekega udobja, ravno nasprotno. Ne? Ni iskal neke potešitve in tako naprej. Ne? Ampak kaj nekaj, kar jaz vidim kot neko zanimanje, kaj res je, kako res ta svet deluje. Ne? To je moj občutek. In jaz recimo, če lahko še nadaljujem tist quote, ne, jaz mislim, da mogoče pa, kar je pa nasprotno temu stalnemu poskušanju se zadovoljiti, je radovednost. Ne. Ampak radovednost zahteva to, da si pripravljen spustiti nekaj, v kar si ful prepričan. To je nekaj grozno težkega. Ne. Vse nas malo zanima, ampak sam dokler ne bodo ogrožene naše neke zelo trdne predstave, prepričanja in tako naprej. Ampak redovedno zahteva to, ne, da pogledamo, kako stvari so in da če stvari niso tako, kot sem jaz pričakoval, da to spustimo. In jaz mislim, da to je veliko boljši recept za neko. Če gledam moje kolege, stare znanstvenike, torej ti, ki so recimo že v pokoju, pa to. In prav vidiš, nekateri, zelo redki sicer, ampak nekateri med njimi so tako nekako kar bleščijo, pa niso se z nobeno duhovnostjo ukvarjali ali karkoli. Recimo en od mojih učiteljev, Heinz von Förster, en kibernetik, ki je v Kaliforniji živel in jaz sem ga imel to srečo, če 2 leti pred njim umrl. Ne? Je bil star 96 let, brez nog je bil, ženo sta se na vozičke okrog vodila, izkoli sta se za roke držala in on je kar, pa nikoli ga nobena duhovnost ni zanimala, ampak on je kar bleščal, on kar neka aura je bila, nekega lesketa, nekega preseška je bila okrog njega. In on je skozi, njega je skozi zanimalo. Ne? Sej, res je, da proti koncu življenja so ga druge stvari zanimale kot prej. Ne? Prej so ga logična vezja, nevronske mreže, ne vem kaj je zanimale. Potem ga je pa zanimalo, kaj se z mano dogaja. Kje sem ta? Ampak do zadnjega trenutka, jaz sem ga videl recimo kako leto pred smrtjo, je bila ta radovednost, to zanimanje. Ne? Nekako bi zdaj jaz lahko sebe nekaj naredil. Tako da o tem sem govoril. Zdaj, a to me naredi kak smisel ali ne? Seveda je tudi tukaj, to je zelo kompleksno vse skupaj, mi se skozi trudimo malo zadovoljiti sebe. Pa mogoče bi sam to še rekel, da se zelo strinjam, da srečnost, ne, ali pa nek občutek, da je v redu z mano, je, in to pa lahko čisto znanstveno potrdimo, je vedno primerjava. Ne, tako,
Mislim, da si to že ti v to smer rekla. Vedno, skor vedno, razen mogoče, ko si tam na budinem nivoju, ko je res neka absolutnost, gre za primerjavo z nečim. Ali s svojim prejšnjim stanjem, ali s svojim želenim stanjem. In zato mislim, da je to primerjava. Nisem še tam, želel bi tja priti, zato je to problematično. Ne? Ali pa s sosedom, ali pa z nekom, ki z budo mogoče gremo meditirati in povedi, oj, nisem še prebudi in tako naprej, in nisem še uspel. In tako. Torej, ta primerjava je problem. Ne? Jaz mislim, da če se te primerjave, kam bi rad prišel ali pa kje bi moral biti, uspemo znebiti, se mislim, da je to že kar uspeh. Mm. In če komu to uspe, naj mi pride povedati, kako mu je to uspelo. Jaz si sam pravila igre, če ima kdorkoli vmes, karkoli za dodati, lahko ne rabite mene upoštevati. Marko, ena stvar mi je bila zelo zanimiva, kaj je Urban omenil, pa se mi zdi, da si ti pravi nekrak naslov za to vprašanje. Ne? Urban je rekel, ukvarjanje samim sabo, ne? Pol je pa še omenil tega gospoda iz Kalifornije, ne, ki si rekel, nikoli se ni ukvarjal z duhovnostjo, ne, pa je žarel. Ne. Se mi zdi, da to je moj občutek per men in nasplošno v svetu, da se zdaj z duhovnostjo ukvarjamo, predvsem zaradi sebe. Ne. In mogoče en tak razmislek iz svoje strani, a se ti zdi to mogoče lahko neka ovira, ne, ker jaz želim biti duhoven zato, da bom jaz nekaj dobil. Ne. Ja, zagotovo. Biti pretirano duhoven je lahko zopet samo preoblečen ego. In kaj hitro se znajdemo v situaciji, da se zaradi duhovnosti, raznovrstnih tehnik, meditacije, joge, psihedelikov in tako naprej, počutimo superiorne do tistih ljudi, ki se s tem ne ukvarjajo. In kaj je to drugega kot ego, ki samo preži, kdaj bo prišel zopet na dan, ko smo ga nekje drugje izrinili in potlačili. Ampak to, kar je Urban tako lepo povedal o tem profesorju, me v bistvu spominja na znamenitega znanstvenika, mislim, da je mađarskega rodu, pa drugače Američan, Csikszentmihalyi, ki je pisal o zanosu, flow experience. Meni se zdi, da to čutenje zanosa pri raznovrstnih upravilih, lahko je to ukvarjanje z nivo, košnja trave, lahko je kvantna fizika, lahko je, ne vem kaj, nevroznanost in tako naprej, ampak karkoli počnemo. Če res počnemo tudi s srcem, ne samo z glavo, je po moje to fantastična duhovnost. Čeprav jo tako ne imenujemo in čeprav jo tako nadujemamo. Recimo, da je cilj prave meditacije, prave, zopet, lahko se tudi jaz tu začnemo upravičevati, kaj je pravo, kaj ni pravo. Sam sem leta nazaj mediteril na desetine različnih načinov, pa sem kasneje ugotovil, da to ni pravo, ampak zopet, zakaj ni pravo? Zato pač, ker ni, recimo, v skladu z Patanjalijem pa njegovimi yoga sutrami pa za integralno meditacijo. Sam pač zadnja leta prisegam na to, ampak daleč od tega, da bi prisegal, da je to res edino. Je pa res, vem pa, da to ni, ne vem, vizualizacija, da to ni koncentracija, da to ni kontemplacija, marsikaj, ker sem prej zmotno mislil, da je meditacija. Ampak če je bistvo katerekoli meditacije, umirjanje uma, torej izkristaliziranje tistega zamegljenega jezera, ko se vse posede, ko misli ni več, ne nazadnje v starodavnih vedah, mislim, da tudi v Rig Vedi, piše mana eva manus janam, kar pomeni, da je človek to, kar misli, potem lahko gotovim, da sam brez meditacije to počnem, kadar res, po domače povedano, padem notri. Bodi si, da pišem karkoli, lahko je to tudi zahteven strokovni tekst, lahko je to kakšen esej, lahko je to gledanje dobrega filma. Samo, da si res predan tistemu, kar delaš. In tu, ko si omenil tudi srečo, jaz vedno znova se spomnim na prelep vers
Toneta Pavčka, in moram tukaj s ponosom povedati, da je bil on tudi pravnik, kar neki pravnikov je literatov in ne vem, zakaj nas mika, da gremo onkraj, morda zaradi navidezne togosti te profesije, ki pa je vendarle potem del humanistike in filozofije in širšega vedenja, ampak Pavček je rekel, da sreča ni v glavi in ne v daljavi, ne pod palcem skrit zaklad. Sreča je, če se delo dobro upravi in imaš nekoga rad. In seveda, če dodamo potem temu zanosu, temu delo še ljubezen, ne? Freud bi rekel lieben und arbeiten, je to to. Da pa seveda še meditiramo zraven in se poglabljamo in jaz temu rečem pač nenehno poskušamo biti boljši človek, kajti vse se vrti okoli tega. Zdaj, jaz učim navidezno dolgočasne ali pa zelo tehnične predmete, ki so povezani s pravom. Dobra novica je, da so povezani tudi z morjem pa z ladjami, ker učim na Fakulteti za pomorstvo in promet v Portorožu, ampak v čemarkoli se pogovarjamo, bodi se o pomorščakih ali o sklepanju pogodb ali ne nazadnje o peripetijah med Hrvaško in Slovenijo glede morske meje, skupni imenovalec je človek. In če to študentje dojamajo pri svojih 19 letih, recimo, če so v Rusi, da ne bo nič boljše, nič ne bomo izboljšali z boljšimi zakoni in mednarodnimi konvencijami in ne vem, predavanji, tako naprej, če se slehernik vsaj 5 ne bo zboljšal, potem seveda je vse zgubljeno, ampak če študentje to dojamajo, potem je tudi to zame recimo sreča in delček duhovnosti. Omenil si delati s srcem, ne? Urban, nevroznanstvene. Kaj to pomeni? Ja, dobro vprašanje. Čiksen Mikajli, tak je pač prvi opisal to, čemu on je rekel flow, mi rečemo, ba je, da je zanos, slovenski je. Prevod za nos. On je bil zelo depresiven človek, zelo temačen. Jaz imam enega kolega, ki je bil, zdaj je že umrl, mislim, da je lani umrl, ali pred kratkim je umrl, ampak ki ga je poznal precej dobro in mi je razlagal, precej zamorjen gospod je bil Čiksen Mikajli. Kaj to pove? Kaj nam to pove? Ne? On se celo življenje je posvetil temu, čemu zdaj rečemo pozitivna psihologija, zanosu, tem trenutkom, ko človek noter pade in se ne ukvarja sam sabo, ampak je čist eno s tistim, kar počne. Torej zelo veliko nam je dal človeštvo, ampak vseeno je bil pa tako. In jaz mislim, da je tu nekaj narobe. Ne? Jaz sem verjetno zelo osamljen med mojimi kolegi, ker to mislim, ampak zdi se mi, da če se znanstveno ukvarjaš z človekom, torej zrtimo mi se ukvarjamo v kognitivni znanju z duševnostjo, da to ne more biti od 9 do 5 delo, da to ne more biti delo, ki ti greš ob 9 zjutraj v laboratorij pa raziskuješ svobodno voljo recimo, ali pa čustva, ali pa flow in potem ob 5 zapreš tacuno in potem si pa nasrečen enako in na to na tebe nič ne vpliva. Jaz mislim, da je s tem nekaj narobe, čeprav večina nas tako dela, ne? Znanost. In mislim, da kognitivna znanost, torej znanost o človekovi duševnosti, tisti, ki jo dela, tisti, ki raziskuje človekovo duševnost, ne more kar pozabiti, da v bistvu sebe raziskuje. In to je nekaj zelo težkega, zato ker znanost bi rada bila objektivna in če se ti spomniš, da čaki, to je zdaj, jaz se raziskujem tlele čustva, kako pa je pri men? Ne? Recimo v ekonomiji je tako zelo zanimiv primer, pa prosim, se vprašujem ekonomistom, ne? Lahko ga najdemo tudi v psihologiji, posod drugo še več takih primerov, ampak da ekonomija že 100 let skor tretira človeka kot nekoga, ki se odloča glede na, optimizira stvari in se odloča glede na, je racionalni odločevalec. Se racionalno odloča za to, kaj je smiselno recimo kupiti ali pa tako naprej. Ne? Seveda človek, če se ozreš okrog sebe ali pa v sebe, vidiš, da
mogoče poznaš enega ali pa dva, ki sta res genialna, ki sta mora racionalno, pa tudi vidiš, da ona dva nista tako srečna. Ne? Ampak večina nas se pa ne odloča racionalno, se ne odločamo samo po presoji variabel, produktov in tako naprej in še tako. Ampak to nekako ekonomistov 100 let ni motlo. Obstaja avstrijska šola ekonomije, ki je to motlo. Ne? Ampak večine ekonomistov. Ne? In po drugi strani so šli vse to v formule poskušati zajeti, kljub temu, da je bilo jasno, da sebe niso s tem zajeli. To, kako jaz doma počnem, se nisem zajel. Obstaja neka zelo zanimiva zgodba enega Nobelovca za ekonomijo, ki se je ukvarjal s tem odločanjem. Potem pa so mu ponudili službo, on je bil, zdaj se izmišljujem, na eni od velikih ameriških univerz, recimo na Harvardu, pa nisem prepričan, kateri, povabili so ga pa na recimo Yale, na neko drugo ogromno univerzo, prestižno. In potem se ni mogel odločiti, je bil v veliki stiski, kaj zdaj, ali naj gre tja, ali naj ostane tukaj. In pa mu en prijatelj rekel, ja pa zakaj pa ne uporabiš te svoje teorije? Se si z Nobelovo dobo za njo. Preko, daj nekaj me zajbavati, zdaj gre pa za res. Ne? In to mene res moti. Ne? Po drugi strani razumem moje kolege, ki bi zdaj rekli, ja seveda, ampak če pa ti sebe daš noter, pa postane to neko mahanje z rokami, pa to sploh ni prava znanost več, ker ti... ampak jaz sem prepričan, da bi moral biti ta srčni začetek dela, ne? Da, in stalno preverjanje. Stalno preverjanje, a to, kar jaz počnem zdaj, kar sem jaz zdaj dobil, moja teorija, moji rezultati, a to ima kak smisel za mene kot človeka, ali ne? Seveda vmes pa mora pogledati številke in statistika in resne raziskave in resne v smislu, da tisto, kar sem prej rekel, da si pripravljen reči, ja, jaz tako čutim, da je, ampak vsi podatki pa kažejo, da ni. Torej, ta del mora ostati v znanosti, ampak nekako to, da pozabljamo, da raziskujemo sebe v kognitivni znanosti, ki zajema tudi vse te del ekonomije, del sociologije in tako naprej, se mi zdi napaka. Ne? Tako da jaz verjetno sem preveč na tej srčni strani, preveč gledamo, kako mi doživljamo, a to res velja in tako naprej, ampak upam, da bo vsaj kdo od mojih študentov pa našel eno pravo razmerje med oboji, med rigoroznostjo in med tem, da se bo zavedel, da to je meso, ne, da mi smo to meso, ki ga raziskujemo in duša, da ni to kar nekje neka abstraktna stvar. Tako da mene to vprašanje, ki se ga postavil, zelo intrigira, ne, zelo me, zelo se čutim nekak razrvanega zaradi tega, ker se mi zdi, da je znanost preveč sterilna, ne, znanost v človeku preveč sterilna in jaz sem prepričan, da je možno to, ne, jaz sem prepričan, da je to možno združiti. Jaz tudi verjamem, ampak to je moja vera, da večina res dobrih, pomembnih odkritij v znanosti je bilo možnih samo zato, ker je ta avtor ali pa avtorca tega odkritja se polno dala v to. Ne? Je pa, ampak po drugi strani pa še, jaz moram skozi te zvezdice dajati, po drugi strani sem pa prepričan tudi, da je večina zablod v znanosti zaradi tega. To je pa tudi treba povedati, ne? Da je večina ljudi, ki nekaj ful verjamejo, ne, v znanosti in potem ti sprobajo dokazati. Ne? Torej, neka združitev obojega je potrebna. So pa mogoče še bolj tečni. Ne? In jaz razumem večino mojih kolegov, da se takih ljudi zelo bojijo. Ne? Mi imamo skozi, jaz, ki se zavestjo ukvarjam, jaz vsak mesec dobivam koga, ki on pa zdaj ve. Jaz pa, ja, jaz bi se rad ravno prejšnji teden je bil en pred našo pisarno in rekel, jaz sem to zdaj videl, meni je zdaj jasno, kako je, a vam lahko povem, pa boste vi to v znanosti potem preverili. Ne? In jaz sem prepričan, da ta gospod, kljub temu, da je popolnoma iskren, ne, popolnoma iskren, on res, jaz čutim, da je nekaj res doživel pomembnega, da ni pripravljen tega, da če bi pa zdaj jaz to, recimo res, če bi mi naredili nek eksperiment ali pa bi to probali znanstveno preveriti, da pa bi rekli, lejte, ni čistko, ne? Da bi on to lahko preživel. Ne? Tako da srce in misli hkrati. Stara zgodba. Si želel nekaj vmes? Ja, rad bi dal Duška moje radovednosti, ker imam tudi takšne eksperte in ravno srce je tisto, kar me vznemirja. Namreč veliko pregovorov imamo povezanih s srcem. Smo dobrosrčni, pa levje srčni, pa takšni drugačni, da jih zdaj ne naštevam. Pa me zanima,
Ali drži podatek, ki sem ga v več resnih knjigah, če sploh obstajajo ne resne knjige, ampak kot vemo, ima resnica najmanj dve platine več, obstaja podatek, da je v srcu najmanj približno 40 tisoč celic, ki so zelo podobne nevronom ali so kar nevroni, kar pomeni, da ni tako iztrte izvito, da tudi mislimo in čutimo srcem, seveda ni nobena skrivnost, da srce oddaja svoje energetsko polje, pa me zanima, ali je to podkrepljeno z obstoječo znanostjo, ali se pogovarjamo že o postmaterialistični znanosti, no, ne nazadnje, tisto, kar mi je všeč in mislim, da se tudi Urban strinja, je, da postmaterialistična znanost, torej post-newtonovska, če lahko rečemo, pa post-dekartovska, med drugim epistemološko zagovarja tudi introspekcijo. Ne? Kaj ti okosteneli znanstveniki se introspekcije še vedno izogibajo kot zlomek križa, jo ne priznavajo razen mogoče v delu psihologije, recimo pri pozitivni psihologiji. Jaz pa mislim, da bo prej ko slej tudi introspekcija, torej ta samo uvid določene reči, ki jih ne moreš v laboratoriju ponavljati, ampak jih lahko doživiš sam, pa če jih na tisoče ljudi doživi, pa so identične, potem verjetno to nekaj pomeni. No, ampak da ne bomo šli predaleč, zanima me ta aspekt. Ne? Skoraj da malo nevroznanstveni ali pa fiziološki, kako je s to sestavo srca. Nimam pojma. No. Ne, nimam pojma. To je zato, že v redu začetek. Bom rekla, da nimam pojma, ampak bi se malo tudi navezala na to kar sta zdaj govorila. Pač mene v bistvu znanost res ne zanima prav zelo. Nisem glih blazen fan te trde znanosti, ampak me bolj zanima izkušnja. Torej introspekcija tudi. Ja, pa nasplošno človeška izkušnja tudi, uh-huh. Ne, glede zato, ker je tok subjektivna v bistvu in tudi recimo zdaj, kar se dogaja na področju raziskav zdravilnega potencijala pa terapevtskega potencijala psihedelikov, ne, tukaj je šlo zelo, stvar je šla zelo naprej, ogromno se dela raziskav na tem področju, ampak kar zdaj vidimo je to, da vedno bolj tudi to področje, ne vem, zavesti, tega blazno široko področje zdravljenja ali pa mogoče zdravljenje je tudi malo preozka beseda z substancami, ki spremenijo, z spremenjenimi stani zavesti, se zelo, zelo oži na področje neke preverljive, dokazljive znanosti, ponovljivosti, ne vem, poskušajo recimo narediti nek tak enoten pripravek ayahuaske, zato da bi bil standardiziran, da bi lahko zmeri isto dal vsem ob istih pogojih, v kontroliranih pogojih, v medicinskih pogojih. In tle mislim, da smo ga res, res konkretno zabluzili, če bomo šli v to smer. Ne govorim, da to ni pomembno, absolutno je pomembno, ni pa samo to. Ne? Tako da jaz nisem glih največji fan znanosti. A lahko jaz kriknem tle, le? Lahko. Ja, jaz sem živ dokaz, ne, tudi to, da znanost ni samo to, kar so te na medicini učili. Ne? Jaz sem zgrožen na tem, ne, moj dragi kolega, ki ga ne bom imenoval, nevrolog, ki ga občudujem 100%, ampak vse en, On bo rekel, ja, sej, verjamem Urban, to je samo vaše doživljanje, ampak poglejmo, kaj pa res. Ne? Za mene je to kljub temu, da imam res absolutno neskončno spoštovanje, da mojega kolega nevrologa in tako naprej, ampak tukaj jaz čutim, da je ena ogromna problematika, še posebej za nevrologa. Ne? Zato, ker nevrologija, kakor je napredovala v zadnjem času, pa to še vedno vseh tistih 600 ali koliko bolezni nevroloških poznamo, niti ene še nismo se naučili res pozdraviti. Znamo pomagati, znamo izboljšati, znamo dati kakšne elektrode par ljudem v glavo, ki potem jim res pomagajo in tako naprej, ne? Ampak da bi pa res znali pozdraviti, ne znamo. Ne? In jaz sem brez dvoma prepričan, da če bi namesto, da investiramo, ne namesto, ampak poleg tega, da investiramo toliko v te mašine in v te standardizacije, da bi raziskovali malo doživljanje, ne? Mm-hmm. In da bi tudi ljudem pomagali samo raziskovati doživljanje,
da bi mogoče bili efekti ljudi z mnogimi nevrološkimi težavami, še posebej pa psihoterapevtskimi, da bi veliko bolj olajšali jih, kot pa na ta način, kot zdaj delamo. Ampak ne, znanost o izkušnji človekovi, o subjektivnem, obstaja. Jaz to delam, na mojem laboratoriju, v moji skupini to delamo, moja skupina je ena izmed precej mnogih že zdaj na svetu, obstaja že par objav v Nature, torej v najbolj prestižni znanstveni publikaciji, torej oni so zdaj sprejeli, da je možno to, kar ti praviš introspekcija, mi temu rečemo refleksija, torej opazovanje svojega doživljanja iz kompliciranih razlogov, ki niso zdaj tako važni, ampak nas zanima, jaz se izključno s tem ukvarjam, kljub temu, da me zanima nevroznanost, kot si prej rekel, pa to, ampak mene, moje raziskovalno področje je doživljanje, ne? In pa če gledaš tiste statistike, pa to pač imam precej objav, to pomeni, da je to možno delati v znanosti. To je mali procent ljudi, ki jih zanima, kaj doživljamo, ki jih zanima to, kako ljudje res doživljajo. Ne samo te substance psihadelične, pa to zdaj skoraj vsi delajo, tudi na mojem področju, ne? Ampak mene zelo zanima, kaj ljudje zdaj doživljamo v tem trenutku, ne? Ker nič ne vemo o tem. Ne? Tako da to obstaja. Ne? Ta mi se trudimo to prinesti v mainstream znanost. Malce nam uspeva, ne? Velik manj, kot bi bilo treba. In del tega je tudi to, je to negovanje subjektivnosti. Torej, seveda, kar jaz delam v svojem delovnem času, je probam najti neke splošne zakone doživljanja. Ne? Kaj, kako vsi, recimo, kako mi dva misliva, vidimo, da ko začnemo raziskovati doživljanje, recimo misli, ne, ugotovimo, da vsak čist po svoje. Ne? Mi, ko se pogovarjamo, mislimo, ko če jaz rečem, ali pa če mi nekdo reče, ej, veš kaj, jaz sem pa razmišljal to pa to, imam jaz počutek, da vem, kaj se je zgodilo z njim. V resnici vidimo, da ne vem. Ne? Eni si rišejo slike, eni si govorijo, eni nič, eni imajo neke oblačke in tako naprej. Tisoče načinov. Ampak ko gremo pa globlje, so pa ene skupni stvari, ne, ki jih je recimo že Buda precej od tega odkril, ne, da se izkaže, da razmišljanje je skoraj tako en čut, ne, da od nekje prihajajo vsebine, ki jih potem mi artikuliramo ali pa tudi ne. In tako naprej. Ne. Torej, mi iščemo neke skupne stvari, ampak eno od glavnih nekih vodil našega dela je negovanje subjektivnosti. Torej, negovanje tega, da ti najverjetneje do neke mere zelo drugače življaš kot jaz. Ne. In jaz se ne bi mogel bolj strinjati s tem, da ta poskus spraviti vse v isti kalup, ne, pri terapijah, ne, je katastrofa. Ne. Je katastrofa. In zato, by the way, zdaj je šla knjiga, dve knjigi o Miltonu Ericksonu, ne vem, če poznaš, tem, ki je začel hipnoterapijo, Miran Možina je prevedel, ne vem, kdo je prevedel, ampak on je, Miran Možina je pa napisal še življenje pis Miltona Ericksona. In on se mi zdi, njega je treba brati, zaradi tega, ker on je bil tipičen primer tega terapeuta, ki je temeljil, on nikoli ni hotel nobene teorije narediti, nobenega sistema, zato ker je rekel, ti moraš človeka pogledati in potem moraš terapijo njemu ukrojiti. Ne pa pogledati, tako kot imamo navadno v medicini, diagnostika, imamo smo končali, zdaj pa terapija ena za vse. Ne? On je bil ravno obraten, on ima te hecne primere, kjer recimo znam primer njega, ja lahko povem, ta primer vas zanima, kako je zdravo, ker je malo daljši, no? Kako je zdravo, prišel je k njemu en par, akademski par, dva mož pa žena, ki nista mogla zanositi, neplodna. In se je videl, da sta vse že probala, sta vse biološke stvari, bila sta že podučena vsem, tak strokovni izrazoslov je sta obrala, oba sta bila profesore na faksu in tako. In potem je on se tudi začel z njima tako pogovarjati, ne, z vsemi pravilnimi psihiatričnimi izrazi in potem je rekel, veste, jaz mislim, da imam rešitev za vajen problem, ampak sodi v širše območje šok terapije, pa nisem prepričan, če bi vidva želela preizkusiti tudi to. Seveda. Rekel, no prav, potem vama pa, potem, ko boste šla ven, ko bomo že upravili, pa spredno se bomo postavili, vama bi še rad nekaj povedal, pa boste potem povedala, kaj si mislita. In res, ko so že bili zuni na vratih, se takole objame in ima reče, why don't you just fuck for fun?
In zve je pol čez 10 mesecev, da imata otroka in je srečno, nista se nikoli več vrnila k njemu. Po drugi strani je imel pa eno gospo, ki je imela z možem sta imela podobne probleme, ampak izkazalo se je, da je ona je pa zelo verna, zelo mirna, zelo zaprta, zelo introvertna. Se je pa 9 ali pa 10 ali ne, celo leto se je z njo ukvarjal, zelo mirno in vse, kar sta se pogovarjala o zavesah v spalnici, o tem, kako se iz spalnice pride v kopalnico, o skrinji, ki jo je dobila za doto in take stvari. In vse en je delovalo, vse en je nje uspelo potem zanositi in ona mu je potem pisala čez par let in je rekla, zdaj šele razumem, kaj ste vi takrat počel z mano. Hotel je tako en tak zelo prijazen način v spolnost zapelati skozi razmišljanje o pohištvu, o urejenosti spalnice in tako naprej. Ne? Torej, če bi človek diagnosticiral ta dva problema, ista diagnoza. Ne? Torej, moramo isto terapijo dati. Ne, terapije ne bi mogle biti bolj različne v tem primeru. Ne? No, sam kakšne skupne točke pa vse imamo, no? Pa bom se na Mino navezal, ne? Kaj si rekla, ne moramo odmeriti določenega odmerka in potem pričakovati nek outcome, ampak se to delajo, ne? Recimo z MDMA-om. Ne? Na MAPS-u oni vejo, kakšen odmerk je neka terapevtska doza, kako zgleda okolje. In z neko verjetnostjo se bo človek, ki ima neko travmo, lahko pozdravil. Ne? Kako gledaš na to, recimo, na ta ograjen znanstveni pristop? Ne? Ja, na MAPS-u to delajo predvsem tudi zato, ker imajo zelo jasno agendo že kar nekaj let, kako spraviti psihedelike v neko mainstream, kako legalizirati v bistvu psihedelike za zdravljenje. Ne? In oni so se tega lotili na način, na znanstven način, ker znanost je pač jezik, ki ga govorimo. Ne? In samo, če ti znanstveno zadevo dokažeš, empirično ponovljivost, potem bo neki, bojo rekli, ok, kljukca, gre to skosa. Ne? Uh-huh. Ampak MDMA je nekaj čist druzga, ali pa LSD recimo, to so zelo sintetične stvari. Ne? Uh-huh. Ti tam lahko narediš v laboratoriju točno substanco, odmeraš dozo, kilogram telesne teže, bla, bla, daš in čao. Ne? Ker je kaj molekula, ki je standardizirana. Ja, ki je standardizirana in tudi je nekako so bolj neke snovi, ki bolj pašejo v sodoben kontekst, vsejen, tudi v terapevtski. Sicer so tudi terapevtski kontekst zdravljene s psihedeliki zdaj kar prilagodili, tudi z MDMA-jem recimo, ne, to, da sta dva terapevta, da človek leži, se pravi, ni ta klasičen terapevtski setting, ampak je bolj setting te neke psihedelične psihoterapije že odprej, neko tako bolj domače, prijetno okolje, ne klinično in tako. Ne. Ampak to je ena veja, ne. Pa imaš recimo ketaminske klinike, ki so zdaj že vse povsod po svetu, ne? Ki so zelo tako, ja pa ne. Ne? Ketamin je substanca, ki se je izkazala, kot ima nek potencial za zdravljenje depresije, anksioznosti, ampak je tudi zelo pomembno, na kakšen način se aplicira. Ne? Vsi, ki so že imeli izkušnjo s ketaminom, vejo, da ne vem, neka 50-letna gospa, ki se cel življenje fajta z depresijo, da dobi pol eno orang ketaminsko dozo, pa gre v K-hole na nekem stolu v eno klinični sobi, to se ti lahko zmeša. Ne? To je res hardkor izkušnja lahko. Lahko je pa speljan tudi zelo dober. Tako da to ketamin je pač nekaj posebenega, zato ker je le neka zdravilo, ki je bilo že prej registrirano kot zdravilo in zato hiter so ga lahko samo pač dali še v neko drugo uporabo. Pa kako se pa dela s tem je pa zelo, nekje se dela zelo fajn, zelo prav, so pač te klinike narejene tudi tako, da je človek ima res nek miren prostor, da jim se jim naprej razloži, kakšno izkušnjo bojo imeli, da se poskrbi za integracijo, po izkušnji tudi. Nekje pa pač tega ni, ne? Pa rečejo sam, tole v redu, tole vam bo pomagal, pof gremo, ne? In pol so ljudje, če sadijo. Tako da tle govorimo tudi o tej izkušnji odprej. Ne? Meni se je izredno pomembno, da ljudje, ki zdravijo ljudi ali pa raziskujejo neki, imajo tudi sami to izkušnjo. Ne? Vem, da v znanosti je tako, kaj si rekel, pač lahko to malo dvorezno, kaj pol objektivnost zgubiš, če imaš svojo izkušnjo, ampak ne vem, jaz mislim to, kar pač tudi vedno povem. Ne? Jaz mislim, da vsi psihiatri, ki delajo z ljudmi, ki doživljajo psihoze, ki doživljajo ekstremna stanja, bi absolutno mogli imeti eno hardcore psihodelično izkušnjo tudi sami, zato da bi vsaj približno razumeli, čez kaj tisti ljudje grejo. Ne?
Vsi, ki aplicirajo ketamin ljudem, ki so depresivni, morajo imeti sami izkušnjo s ketaminom, zato da vejo, kam tisti človek takrat gre. Ne? Ali pa, Urban, preden dobiš znanstveni doktorat, 5 gramov gobic vsak. Iz vseh področji. Ne? Sej, no. To so meni na Berkeleyu rekli, da najboljši doktorati tako nastanejo. Preden ga začneš pisati. No, pač druga stvar, ki sem jo hotela pa dodati, je pa to, to, ki si rekel, a ne, znanost, pa sej se zdaj tako dela. Ne. S temi substancami se dejansko to tako dela, ampak z rastlinami recimo, ne, ayahuasca, peyote, meskalin, gobe, tukaj pa ti ne moreš v neke prakse ali pa neke ja, prakse zdravljenja, ki je res, ki obstaja že zelo, zelo dolg časa, ne, v nekem kontekstu staroselskem, s tradicijo. Ne moreš tega postaviti v klinično okolje, je nemogoče. In kar se zdaj dogaja veliko svetu je to, da se zelo uspodbuja klasične raziskave s psihedeliki, pač Amerika je že tik pred tem, da MDMA registrira za zdravljenje PTSD-a, hvala Bogu, da je to tako, ampak po drugi strani se pa vedno bolj preganja obredne prakse. Lik Zanč so govorili na te organizacije ICRS, oni so ful fajn, eni španska organizacija so, oni se ogromno ukvarjajo tudi z pravnimi zadevami, ki se tičejo zdravilnih rastlin, da je blazno porastel kejsi na sodišču glede ayahuasca in ostalih rastlin pač, in kaktusa, kokinih listov, blazno je to porastlo. Ne? Tako da zmeri bolj se to preganja in ugotavljajo, da grejo trendi res v to smer, ne? Da se te indigenous prakse začenjajo vedno bolj preganjati znanostjo podkrepljene psihedelične prakse, se pa zmeri bolj nekako uveljavljajo. Ne? Ja, kaj nam je to preveč tuje, ne spoštujemo tega načina, ki je malo drugačen od našega. Ne? Ja, mislim, zagotov ga ne razumemo, ne? Zagotov ga ne razumemo, težko zbašemo to v nek ta naš materialističen svet, oziroma absolutno nemogoče je to stlačati v neko to naše razumevanje, materialistično razumevanje sveta, kako te stvari delujejo, zakaj je obred pomemben, zakaj je ravno tak kontekst, kjer se te stvari uporabljajo, tako pomembno. Ne? Pa mislim, da so to še neki te ostanki inkvizicije, lova na čarovnice in vseh teh stvari. Pač strah nas je tega, ne? Nepoznanga, ker to so zelo nepoznana področja. In, Lahko? Ja, lahko. Jaz bi rad povedal, to je točno to, kar sem prej govoril o tistih ekonomistih. Ne? To, kar si rekla, da dajo nekoga tam v neko ambulanto, nek stol, pa mu ketamin dajo, ali pa še hujiš gobice, ali pa peyote. To sam pomeni, da se nihče ni vprašal, kaj bi bilo z mano, če bi me nekdo v to klinično okolje pripeljal, pa bi mi dal to. Ne? To je točno to, o čemer sem prej govoril, da če pozabimo, da v bistvu tle sebe raziskujemo, če se nam zdi, da moramo neko, mi vemo, ne, da nihče ni povprečen. Ne? Torej, če ti najdeš neko povpreče, to vemo, ampak to je znanost. To je sam problem je, da mi imamo neke občutke, kaj je prava znanost. Ko rečeš znanstveno, misliš s tem, temu mi rečemo zdaj scientizem. Ne? Nekaj, kar zgleda znanstveno, ne? Da so neka povprečja une sredine, pa ne vem kaj. To je, recimo, v fiziki je to zelo znanstveno, pa v kemiji, pa v enem delu biologije. Ampak v človeških vedah pa to velikrat ni znanstveno. Ne? Je sam zgleda, kot da je znanstveno. Nekdo bi moral razmisliti, ja, tole pa ne gre takole. Ne? Ampak poglej, on mu je pa delovalo, ko je šel k Vičole ljudstvo, recimo k nekim šamanom, pa se je pozdravil, zakaj? Ne? Recimo, mi se s tem ukvarjamo, ne? Mi vemo, da obstaja en velik problem tega, če mu rečejo dražljaj, stimulus. Ne? To je prišlo skozi behavioristično psihologijo v znanost. Ne? Torej, ideja, da je nek stimul, da človek je neka mašina, ki deluje tako, da ko ti pržgeš en gumb, se bo neki vedno ista stvar zgodila. Ne? Mi vemo, vsi vejo, da ni tako. Ne? Jaz to lahko študentom pokažem v 15 minutah, da nismo mi mašine, ki sam predelujemo dražljaje v neke reakcije. Ne? Torej, to, kar ti praviš, da ljudje počnejo, je sam neznanstveno.
Tako da ne obupati na znanost. Znanost ima to možnost samo korekcije. Torej, jaz sem prepričan, da bomo prej slej zaštekali, da bodo tudi ti, ki to počnejo, ne, nekateri smo že, da pač seveda znanost, ne, fajn je, da preverimo, ne, fajn je, da ne verjamemo kar vsakmu, ki ima neko izkušnjo, pa rečemo, pa bomo pa res mi vsi tako delali. Ne. Ampak da razumemo to, da če daš ti na en klinični stol neko, v ordinacijo nekoga, pa mu daš psihedelik, da ta okolje, pa to, kdo bo mu dal, pa cela kontekst, da bo bistveno vplival. Tako da, jaz se ful strinjam s tem, sam to, kar ti govoriš kot znanost, to je v bistvu scientizem. Pa vem, da je to za enkrat če mainstream. Ne? Ampak... Marko, mogoče ti kot pravnika, ne, me zanima en tvoj komentar glede tega, kar je Mina govorila. Predvsem me zanima tukaj ta svoboda posameznika, da se odloča zaužiti nekaj, ne? Oziroma si spremeniti stanje, zavesti. Kako ti gledaš na to svobodo? Načeloma gledam na človekove pravice, ki seveda so tudi svobode in svoboščine, tako, kot je zapisano v ustavi. Pa tudi, če ne bilo to v ustavi zapisano, bi se mi zdelo to edino le prav. Namreč v ustavi piše, da so človekove pravice lahko omejene samo v primerih, ko to določa ustava, recimo pripor, pa še nekaj drugih takšnih posegov in s pravicami drugih. To je bistvo. Torej, sleherna svoboda in pravica posameznika se konča tam, kjer se začne druga. Recimo moja pravica do svobodnega govorenja je omejena za tvojo pravico do dostojanstva, pa še kakšno recimo. In tako je tudi tu. Če nekdo pristane na uporabo gobic, drugih psihedelikov, ali pa zaradi mene na jurčke in lisičke, kot je recimo v mojem primeru, jaz imam raje to, ampak mogoče se še nisem čisto odločil, v tem so se dosti pogovarjala, ampak moja filozofija je ta, je mentiš, a nisem že preveč bruhu zaradi alkohola v preteklosti, zdaj bom pa še zaradi drugih substanc. Alkohol sem upustil, z drugim se ne ukvarjam, razen za kavo, enkrat sem probil gobice, razen poleg jurčkov pa lisič, pa ni bilo nič, ampak zdaj, ker vidim, da dejansko je to del, po moje, ne samo scientizma, ampak tudi znanstvenih terapij ali pa znanstveno-vodnih terapij, verjetno še nisem rekel zadnje. Kajti zame recimo bo to tudi zopet skok iz cone udobja. Ali pa gobice niso rekle zadnje, ne? Zdaj, odvisno s kjere strani pristopiš na vzrok posledic. Ja, mogoče, ja. Torej, ker se gobic tiče, jaz upam, da nikoli nobena ne bo zadnje rekla v mojem primeru, recimo kot zelena mušnica, ampak menda je smrt zelo boleča, ampak kakorkoli že, če se vrnemo nazaj na to pravo, zanimiv podatek, ki ga nisem poznal, da je vse več tožb, tudi v zvezi s tem, seveda to me ne čudi. Ne? Žali Bog, prej sem se pošalil o tem, kako je veliko šal na račun pravnikov, ampak nisem bo čisto točen. Ne? Te šale večinoma so zrasle na ameriškem zelniku in se ne nanašajo na pravnike na splošno, ampak na odvetnike. Ko rečejo oni, ko uporabljajo besedo lawyer, je največkrat mišljen odvetnik. Ne? In seveda, tam je sistem takšen, da so odvetniki največkrat plačani na podlagi odstotka od iztožene odškodnine. Oni rečejo temu contingency fee. Zato jih imenujejo recimo preganjavce rešilnih avtomobilov, ambulance chasers. Zakaj? Ker se pogosto dogodi, da je odvetnik na kraju nesreče pred policijo in rešilnim avtomobilom. Ma seveda koga v bolnici, na policiji, kjerkoli že, da ga v tem obvesti in potem pogumno tala svoje vizitke in seveda poskuša dobiti klientelo, ne, da bo to tožil. Podobno je tudi tukaj. Če po domače povedano zavohajo priložnost, da je možno kogarkoli tožiti, ali je to bolnica, ali je to država, kot je bilo pogosto tudi zelo pozitivno, recimo v primeru tobačne industrije, potem bojo to naredili.
In predstavljajte si, da odvetnik lahko recimo dobi 40% od 10 milijard. Ali pa na največje tožbe, recimo glede tobaka, so znašale tudi krepko preko 10 milijard in se bojim, da gre tu, da je tu pač eno od področji, da ne gre toliko za iskreno varovanje domnevno prizadetih, ampak enostavno samo še za eno zlato jamo. Duhovnost je že tako in tako zlata jama, kot pogledamo, ne? Koliko je takšnih in drugačnih 5-minutnih strokovnjakov. Jaz sem včasih občutek, da je dovolj, da gre za 14 dni na počitnice v Indijo, pa se začneš ukvarjati z raznovrstnimi terapijami, da ne bom rekel podcasti, ne, ampak... Ampak je res, ne? Si, tudi sam, ko sem, ne vem, pa sem naredil prvi tečaj, pa drugi tečaj, ja, premeduš, da sem se počutil kot Buda. Edino nekako mi ne gre več tisti lotusov položaj, verjetno zaradi kolka. Ampak to je nevarno. Sej, nič narobe, ne? Marjano Gorevc pravi, ja, pa ne, ljudje plačajo, sej, namen denare je, da se obrača, ne? Tako da je res, ampak mislim, da to presega pravo. Bom pa, ko sem ravno pri besedi, pa vendarle povedal, da je kar nekaj pravnikov, mojih vzornikov, ki so že pred leti iskali resnice, ne vem, korenine, etike, morale, prele sva z Urbanom malo začela debatirati o tem, ne, kje je začetek, ali pa recimo naravno pravo, kaj je naravno pravo, ne? A je to od Boga dano pravo, ali je to pravo, ki je v naših genih, ali je pogojeno z okoljem, ali je enostavno to v človekovi krvi. Ne? Ampak spomnim se inauguracijskega predavanja prvega dekana Ljubljanske pravne fakultete, to je bil znameniti Leonard Pitamic, takrat se je pravzaprav tudi univerza v Ljubljani začela leta 1920, no in predavanje je sklenil približno z naslednjo mislijo, da ne bomo razumeli in delili pravice, če ne bomo našli pravičnosti v nas. No, jaz sem se nekje v enem svojem eseju, pa potem tudi v knjigi spraševal, kaj je to v nas? Kako si je vrli profesor Pitamic predstavljal to v nas? Ali je to zavest, ki domnevno in po moji oceni napačno izhaja iz možganov? A je to samo elektrokemični proces našega, ne vem, neokorteksa recimo, ali kaj več? Kaj je to v nas? Kako začutimo to pravičnost? In mislim, da v pravu, na splošno, na pravnih fakultetah, kjerkoli, na katerikoli univerzi, pa ne samo doma, tudi v tujini, premalo pozornosti posvečajo tem interdisciplinarnim vidikom. Ne? Preveč je učenja na pamet, preveč je podatkov, preveč je paragrafov, pa tako in tako se pravo hitreje kvari, spreminja kot ne vem katera hrana že. Ne? Bistvo je pa zamočano, je pa skrito v čem, skrito srcu. Tako da sam poskušam pač tu vnesti nekaj te svežine tudi pri mojih predavanjih, no in ne povem, se to ni nobena skrivnost, izjemno vesel sem, ker sem bil v okviru projekta, ki je zdaj na univerzi v sklopu okrevanja in trajnostnega razvoja na voljo, pripravljamo na naravoslovni fakulteti nov predmet, ki bo interdisciplinarno zasnovan in se delovno imenuje celostno razmišljanje in delovanje. In mislim, da bomo videli, če bo vse po sreči, bo to izbirni predmet prvo na naravoslovni fakulteti, potem pa, če se bo prijel, bo ponujen tudi drugim fakultetam Univerze v Ljubljani, ampak res se prav veselim, ker sodelujemo z vseh vetrov. Spet ne vem, zakaj so mene povabili kot pravnika, ampak sam rad povem, da sem pravnik pač po izobrazbi,
ampak da resnično razumeš tudi pravo, potem moraš biti humanist in celo, vidiš Urban, ne, kot sem ti prej rekel, celo kvantna fizika me je začela zanimati, pa nisem bolj navdušen matematik in fiziko, sem hodil na Bežigrajsko gimnazijo, ampak to pride, ker ugotavljamo, da je vse povezano. Vsi smo eno, vsi smo vse, vsak je povezan z vsem in z vsemi in to ni samo floskula, to je res tako in to se menda da v kvantni fiziki celo dokazati, ne, in to me žene naprej in spravlja vedno znova v nek zanos. Ja, želel sem si z vami govoriti o odvisnosti. Mogoče sam, če daš malo mikrofon bliže, Marko, svojim ustom. Super. Zdaj, odvisnost, ne? Vem, da je ena epizoda, najbolj gledana epizoda Ideja podcasta, je z bivšim heroinskim odvisnikom. In vedno sem se spraševal, zakaj ljudi toliko te peklenske izkušnje pa zgodbe zanimajo, ne? Bi pa mogoče en drugačen razmislek dal moj, pa bi rad, da Mina mogoče to, kar se najbolj blizu s tem ukvarjaš, malo pokomentiraš. Mogoče ne bo glih vprašanje, ampak zadnje tedne sem precej razmišljal o tem. Ne? Zdaj, odvisnost lahko zelo plitko pogledamo. Ne? Se pravi, sem odvisen od neke substance. Ne? Če pa širše pogledamo, ne? Pa glih, ko smo se pogovarjali o Budi, pa o razsvetljenju, mi je prišla ideja, da je mogoče to obraten, drug pol od odvisnosti je mogoče lahko razsvetljenje. Ne? Ker če pogledamo odvisnost v svojemu koru, je jaz, zato da sem ok, potrebujem eno stvar. In če je ta stvar res ena stvar, recimo heroin, je moja zavest zelo ozka, zelo fokusirana na to eno stvar, v tem vesolju. Če gremo pa na drugi pol, kaj bi bila široka zavest, vse stvari, ki se lahko zgodijo v moje zavesti, so tako, kot bi dobil heroin. Recimo, zadovolji me, karkoli. A ne, zdaj čist polarno od tega. Ne. Mogoče eno razmišljanje okoli tega od tebe, Mina, pa vem, da si rekla, Tale kvot mi je bilo zelo zanimiv od tebe. Droge so pravzaprav zgolj neko sredstvo za poskus samozdravljanja. Pa lahko v bistvu vzemaš katerokoli to stvar. Pa ja, se se povezujeta. V bistvu se te dve stvari dost povezujeta. Ne? Ja. Ne, tako je. Pač odvisnost je dejansko definirana kot neki škodljivega, ne, kot nekaj, kar škodi. Tle je razlika med tem razsvetljenim stanjem pa odvisnostjo. In pri odvisnosti gre za to, da človek vedno znova pač nekaj počne ali uporablja substance ali karkoli pač drugega počne, kljub temu, da ve, da mu to škodi. Se pravi, da ne more opustiti tega vedenja, kljub temu, da ve, da mu to škodi. A ne? In tle se je zelo pomemben vprašati, zakaj tega človek ne opusti. Ker kad ti delaš z ljudmi in se z njimi pogovarjaš, oni vsi vejo, da to pač ni ok in da morajo nehati in zato tudi hočejo nehati. Ne? Vejo, kje jim škodi, niso bebci, vejo. Vsak odvisnik ve, kje mu stvar škodi in da to pač ni v redu. Ampak kljub temu ne neha uporabljati. Ne? In vedno se je treba vprašati, kaj je tisto, kje je tista bolečina, na katero človeku droga toliko odgovori, da mu je teži človeku živeti s to bolečino, kakor z zavedanjem, da bo najbrž umrl, če bo s tem nadaljeval. Ne? Se pravi, tako kot vedno reče, kot reče Gabor Mate tudi, ne? Da je napačno vprašanje why the addiction. Mi moramo se vprašati why the pain. Se pravi, vedno je treba iskati izvor bolečine. In pri odvisnosti, to je res, kar si rekel, ne? Zoži se, zelo se zoži. Neko iskanje, se pravi substanca, potešitev, neke bolečine. Ne? In zato, ker je pač enostavno ta bolečina tok ne mogoča človeku zdržati. Ne? Na drugi strani je pa ta odprtost, širokost izkušnje, ne? ta zadovoljstvo oziroma ta sreča, pomiritev recimo. Ne? In v principu gre za dve, za zelo podobni stanji. Takrat, ko
ki ti dobiš, ne vem, pa če se vse z drogami največ ukvarjam, zato govorim samo o drogah, ampak se so to druga odvisniška vedenja tukaj. Ne? Takrat, ko ti dobiš tisto substanco, ki ti odgovori na to izvorno bolečino, greš v to svojo želeno stanje oziroma nek desired state. In pri odvisnikih je vedno ful pomemben, pač vsi imamo neke odvisnosti, vse nimajo sam ljudje, ki pač se hočejo pozdraviti. Vsak izmed nas ima neko odvisnost. In se je treba vprašati, kjer je to želeno stanje, ki ga hočem doseči. In ponavadi je to želeno stanje zelo blizu temu stanju neke odprtosti, zadovolitve, sreče, se pravi tudi neodvisniškemu feelingu. A ne? Ampak je treba kar orang pot prehoditi, da lahko do tega prideš. Ne? To, kar si tudi na začetku rekel, ko si opisoval to svojo izkušnjo iz meditacije. Vse to je to v resnici. Ne? Sam pri odvisnosti gre za to, da ti pač dejansko to vedenje škodi in da ponavadi je tako, da recimo človek, ki je bil zelo traumatiziran, sam, ki ima ves čas to bolečino nos sabo, te samosti ali pa zlorabe celo ali pa karkoli, bo vedno znova pač iskal, recimo heroin, da mu bo na to bolečino odgovoril. In nekaj časa mu bo deloval. Droge so odlično sredstvo samozdravljenja. Zato to tudi ljudje začnejo delati, ker dejansko delajo. Delajo, točno naredijo, točno to, kar imajo za narest, ampak nek določen čas. Pa nehajo, pa ti začnejo pa škoditi. In začnejo v bistvu poglabljati natanko tisto bolečino, zaradi kjer si na začetku to začel uporabljati. A ne? Ja, sej tukaj sem hotel predvsem to poudariti, da, ko si rekla, vsi mi smo odvisni od nečesa in glih ta moja primerjava z Budo, ne? Če nisi tam zaradi tega, ker ti to, kar zdaj se dogaja, ni dovolj. A ne? Rabaš določene, tvoja izkušnja mora biti skonstruirana na določen način, da si ti ok. In si odvisen od tega. Ne? Lahko je to telefon, lahko je to moja partnerka, lahko je to karkoli, ne. In mogoče Urban, ne, če tebe vključem malo zraven. A poveš malo tako z vidika možganov pa z vidika telesa ta koncept iskanja užitka pa zavedanja tega, da si organizem dela slabo, ampak kljub temu to nadaljuje? Ne? Z vidika možgana zavedanju ne moramo govoriti. Ne? To se zdaj ves čas govori. Zdaj vidim, jaz na YouTube mi rečejo kanali. Sem gledal enega, ki ga spremljam, ki je to preživetje v divjini, ki me zanima, kako to dela. Prečem, moji možgani mi govorijo, naj se usedem in počivam, čeprav vem, da ne smem tega narediti. Možgani mu neč tega ne govorijo. Kdo so moji, kdo sem jaz, kdo so ti možgani? To je možgani, beseda možgani je zdaj moderna. Seveda imamo kar nekaj raziskav nevroloških o tem, nagradni krok, mislim, da bo zdravnica več o tem povedla, dopaminski krok in tako naprej, ki ga nekatere te substance sprožijo in tako naprej. Ampak to, in to je zelo pomembno, by the way, da se to raziskuje, ful pomembno, ne? In tudi kar precej že vemo o tem, tudi vemo približno, kateri deli, kateri centri, čeprav je to je dolga zgodba, zelo nejasno, ne? Imamo veliko člankov, ki nam povejo, kateri centri možganih se pri katerih substancah aktivirajo, ampak ti članki niso čisto sklejeni med sabo zaenkrat še, ne? Torej nismo popolnoma prepričani, ne vemo, da ima to neko povezavo z tem, o čemu rečemo, mirovna možganska omrežja, ki so ta, ki vzdržujejo naš autobiografski self in tako naprej. Ampak jaz mislim, da kar o čem res tu govorimo, ni v možganih, ne? Ampak je v doživljanju. In bom zdaj takoj šel spet na svoje. To, kar si ti rekla, ne, je ful zanimivo mi in se veliko naučim zdajle, ampak ko opazujemo sebe, ne, sta dva nivoja opazovanja. En nivo je doživljanje, en nivo pa mu reče Kahneman, slavni psiholog, spominjanje. Ne, ali pa eni mu reče autobiografski self. Ne. Eno je ta direktna moja izkušnja v tem trenutku, eno je pa neko povprečje. In če jaz recimo v tem povprečju, recimo primer tega je, recimo študije delajo, recimo, ljudje se za nazaj spomnimo nekaterih dogodkov popolnoma drugače, kot če bi človeka spraševal med dogodkom. Ne? Imamo študije od recimo kolonoskopi, ne?
ki so zelo boleči procesi, ki ti dajo v rit, v črevo, ti porinejo tisto stvar in to je ena od bolj bolečih preiskav, ampak mi vemo in na stopni bolečine se to oceni tam okrog 8-9 ljudi to ocenjujejo. Če jih ti ves čas sprašuješ med posegom, bodo skozi 8-9 zelo, zelo boli. Ampak zanimivo je, če ti potem to ven potegneš in je konc, je recimo, da je to skupina A, imaš pa skupino B, ki jim to isto preiskavo narediš, ampak potem na koncu pa potegneš ven to sondo, ampak ne čist. In bolečina se zelo zmanjša, recimo na 4, ampak še vedno ostane. In pustiš na tej manjši bolečini 15 minut, recimo. Ne? In potem naslednji dan, recimo, vprašaš obe skupini, koliko bi ocenil, koliko je bila bolečina te preiskave. In kar se izkaže, da ta skupina, ki je 15 minut več trpela, bo ocenila za veliko nižjo bolečino tistega, kar se jim je včeraj zgodilo kot prva skupina. In to je apropo tega, kar sem prej rekel, da mi vse skozi primerjamo. Naše ocena našega stanja je vedno primerjava z nečim, nikoli ni absolutna. Mi ne znamo absolutno ničesar povedati, tudi naše videnje je vedno primerjava. Ne? Tako da, to je, torej, a vidite, to sta dve, eno je, recimo imamo pa tudi pozitivne primere tega, by the way, ne, recimo meditacija. Ne. Vsi mi, ki smo že kdaj sedeli po 5-6 dni v poskušanju, bednem poskušanju lotosa, vemo, kako trpljenje je bilo vmes, ampak zdaj, ko se pa nazaj spomnemo meditacijskega, ne vsi, ampak jaz recimo kakega od mojih meditacijskih teh retritov, pa je to en najlepših, najbolj čudovitih spominov. Ne? Torej, jaz se ne spomnim več, teoretično vem, da je bilo vmes ful bolečin, ampak moj spomin je tisto je pa sama svetloba in radost. Ne? Ali pa recimo porod je tak primer, ali pa maraton in tako naprej. Torej, tle sta dva nivoja in na enem nivoju jaz vem, da ne smem, da ni dobro za mene, da kadim ali da, recimo v mojem primeru, da jem cukr, ne, to je moja odvisnost, to ni dobro za mene, jaz to vem. Ampak to, problem je, da ne razumem, da jaz to razmišljam na popolnoma drugem nivoju, kot ko pride tista stvar in če gledam, recimo, če raziskujem doživljanje mene v trenutku, ko pa je možnost in me zagrabi ta potreba, kot ti praviš, ne vem, jaz sicer ne vem, katero bolečino, ampak recimo, da pač nekaj moram potešiti, je pa tisto znanje nima nobenega smisla več v tistem trenutku. Tisto moje vedenje, da mi to škodi in tako naprej, da mi dolgoročno ne bo dobro naredili in tako naprej. V tistem trenutku je pa sem jaz tukaj in zdaj in sem soočen s tisto torto ali pa z ne vem čim. In je to popolnoma druga stvar. In to tudi, če si jaz takrat ponavljam, to ni dobro za mene, bom našel en trenutek, ko bom pa, kaj se je zgodilo. In sem kar naenkrat, torte ni več. Torej, to sta dva različna nivoja in mi ne razumemo, da naše odločitve, naše novoletne odločitve in tako naprej delujejo na unem nivoju, da naše življenje se pa odvija na tu in zdaj nivoju doživljanja. Torej, to se mi zdi pomembna stvar. Ne? To se mi zdi tisto, kar moramo razumeti, ko se ukvarjamo z svojimi malimi doživljanji. Verjetno velike odvisnosti so velik težje in tako naprej, ampak to, kar sta ugotovila, da imamo vsi neke vrste odvisnosti, je pa tukaj se dogaja. Tukaj, kaj narediti v tem trenutku, ko se ta val sproži, ta že tako dober znani val, kjer meni vso to, kar jaz bi rekel, recimo neko jasnino vedenja in tako naprej, ali pa tako odmakne v stran vse te teoretske odločitve in vednosti o meni se nekje, vse so tam nekje, ampak zdaj trenutno so tako daleč, so tako abstraktne, ker so res abstraktne. Ne? Tukaj in zdaj se pa dogaja life. Torej, to je ena stvar, ki bi hotel reči, druga bi pa sam potrdil to, kar tvojo hipotezo. Mislim, jaz se strinjam z njo. Jaz mislim, da je, karkoli že pomeni razsvetljenje, neko čisto bivanje, je res na nasprotni strani. Ne? Moj tab, ki ga imam jaz za svojega, recimo, duhovnega učitelja, on je rekel, da v bistvu kamor on bi želel priti v stanje, kjer nima nobenih nujnih potreb. Ne? To sem zdaj jaz nujni dodal, on je rekel potreb, ampak s tem je mislil, ne da nisi lačen pa to, še da sem lačen in žalosten in karkoli, ampak da nobena stvar ni taka nujna, torej da nima te moči na tabo v tistem trenutku. Ne? Da pač lahko ugotovim, da sem lačen, da pač moje telo si želi hrane ali pa rabi hrano, ampak da tega jaz ne vidim kot tisto stisko svojo. Ne? Če se uspeš vsega tega osvoboditi, verjetno si tam teoretično bi rekel, ne, da bi jaz to
znal doživeti. Jaz sem lahko si od tega odvisen. Ne? Moja se spet je klej malo paradoks. Ne? Če želiš tja priti, pa rabiš ene določene pogoje, je to vse pogojno. Ne? Kakve nisi, pogoje? Ne? Je rekel si, če bi lahko pršel v sanje, kjer nimam nujnih potreb. Ja. To je pogoj njegove izkušnje, da bo on ok. Ampak ne, ko sem jaz rekel nujne potrebe, ne mislim, se pravim, lahko si lačen, lahko ne vem kaj, je neka, ampak tega, ko sem rekel nujne, s tem sem mislil, da v meni to te stiske, jaz to nujno rabim ne povzroči. Ti lahko boš umrl, če ne boš lahko te, ampak da, če si uspeš, pač to gledati, aha, to je pa zdaj neko, recimo vsi, ki smo meditirali, poznamo recimo to soočanje z bolečino. Ki je normalno, če mene koleno boli, probam nekaj narediti. Ne, to se kaže kot neka nujna stiska, ki hoče nekaj od mene, da naredim. Ne. V meditaciji pa veliko krat uspeš to gledati in to postane sam še eno doživljanje. To je še vedno je tam. Še vedno je tam neka stvar, neka pulzirajoča stvar v enem delu mojega doživljanskega polja. Ampak jaz nimam več te nujnosti, da moram nekaj narediti v zvezi s tem. To sem mislil. Ne? To sem mislil za nujne potrebe. Pomerjen sistem, kar te... Pač opazuješ in je to enako nivo doživljanja kot nekaj drugega. Urban tako doživeto pripoveduje, da mi je začelo koleno bolet in zadnja plat. Po kolonoskopiji, ne? Upam, da nikoli ne bom izkusil, ampak to ni moje vprašanje, na srečo, ampak čisto semantično namreč ljudje razmišljamo z besedami. Besede premikajo gore, so res tisto, kar je naš kod, kar je nekaj izjemnega, pa bi vendarle zato prašal, ali je res korektno govoriti o odvisnosti ali to je evfemizem za svojenosti. Namreč nekateri strokovnjaki, recimo dr. Ramov z inštituta Antona Trstenjaka, striktno opozarja, da je prevod besede addiction za svojenost in dependency odvisnost. In jaz mu prikimavam. Mislim, da je bolj korektno, da govorimo o zasvojenosti, ampak me vendarle zanima, kaj medicina meni o tem. Ja, meni se je to kar ključna razlika, ja? Tako kot si rekel, odvisnost pa zasvojenost. Ja? Zasvojenost je pač dejansko nekaj, v česar ti si tudi fizično nekako zasvojen, odvisnost je pa mal na drugem nivoju. No? Torej, na nek način lažja? Ja, ni nujno, da je lažja. Ne? Ni nujno, da recimo, je lažja. Jaz pravim, da sem odvisen tudi od svoje žene. Ne? Ampak to je čisto pozitivno, mogoče lahko. Ne? Ali pa dobjezni. Ne? Za enkrat je tako kazano. Ja, ne veš pa, kaj bo. Ja, ne vem pa, kaj bo. Le ostaneš ne, to mi res njima zanima, ker vem, da jaz dr. Ramovša dobro poznam in mene nekajkrat popravil, recimo, dobrohotno. Češ, mogoče bilo pa fino, da v svojem tekstu besedico odvisnost zamenjaš z zasvojenostjo, ne? Ko sem recimo pisal alkoholu, pa... Ja. Marko, želel sem te vključiti v to debato, ne? Sta pred nekaj časa sta sinom posnela eno zanimivo podcast epizodo v mojem studiju, ne? Ja. In to mi je bila zelo zanimiva, zelo sta zanimivo skonstruirala ta projekt oziroma izpostavila to zgodbo, ki je bila skupna obema. Ne? A lahko malo več poveš o tem? Seveda, zdaj je tako in tako javno in iskrenost je torej, po moje kar ključen korak do katerekoli izboljšave ali pa pravzaprav do kateregakoli samo uvida ali pa razumevanje pač resnice, ne? Kolikor jo lahko spoznaš. Jaz sem imel probleme z alkoholom, in sem se odločil pred 5 leti in pol, da prenehem, celo v nekem obdobju in to ni, vsaj kar se mene tiče, nobena skrivnost, če jaz povem, a ne mina potem, ti ne prikršiš nobenega profesionalnega molka, je bila tudi mina moja terapevtka, ker sem v enem obdobju želel najdeti metodo, da kontrolirano pijem.
mislim, da si to želi vsak alkoholik, ne? Ali pa vsak, večina zasvojencev, s čimerkoli že, pa sem pač ugotovil, nekaj časa je šlo, samo potem pač sem začel sam sebe golfati, pa s tistimi mericami, ne, dosegati poprečje v redu, če pa ta teden ni šlo tako, da bi popil samo dve merici na dan, bom pa to že zboljšal naslednji teden, ali pa mogoče v novem letu. In, ne. No, skratka, pred 5 leti in pol, kmalo bo 6 let, sem se odločil, da s tem demonom obračunam. In nekaj kasneje se je odločil tudi moj sin, ki ima 28 let. Jaz sam moram reči, da nisem vedel, da ima tudi on te probleme, ampak jih je verjetno z mojo pomočjo prej opazil. Jaz mu nikoli nisem pretirano solil pameti. Ponavadi sem doma rekel, ko smo se začeli alkoholu pogovarjati, potem že, ko sem nehal, sem rekel, ne vem, če sem ravno avtoriteta na tem področju. Ne? To, da sem preveč pil, še ne pomeni, da se spoznam na alkoholizem in na terapijo. No in ampak oba sva to premagala. Ne bom rekel, da brez pomoči, ampak brez klasične pomoči. To zdaj ne bi bilo všeč, ne vem, doktorju Perku pa še komu, ki pač prisegajo na socialno-andragoško metodo, ki jo je že doktor Rugel razvil, pa biblioterapijo, skratka na rigorozen način, ki pa sicer je menda uspešen, ne? Dokaj uspešen. Ne, pač na desetino različnih načinov, sej nekaj tega poveva v podcastu, ki je sicer v angleščini, zato ker je to del širšega mednarodnega projekta, s katerim se moj sin Benjamin ukvarja, ampak bistvo je pa po moje to, da ko se enkrat odločiš, da boš s tem demonu obračunal, potem je tu ljubezen in občutek odgovornosti zopet do nekoga, ki ga imaš najbolj rad, po moje ključen. Zdaj, seveda ta nekdo bi moral biti za začetek ti, sam. Ampak to ni dovolj, saj to je moja izkušnja. Ne bom rekel, da je izkušnja. Moja izkušnja je bila ta, da pač sem vedel, da ta moja razvada, ki ni bila več razvada in mi je tudi popolnoma jasno, zakaj sem zlorabljal alkohol, popolnoma zaradi družabnih razlogov. Tako se je začelo in v neki fazi, to se kopiči, lahko 10, 20, 30 let, začne se tam nekje že, v mojem primeru se spomnim že kot otrok, 10-letni, tako so bili obiski, pa ko so šli, pa starša sta išla spremt, jaz sem pa popil vse, kar je bilo na mizi, ker sem je zelo, sem pač dotakal, vse ni bilo dosti, ne? A to so le prve izkušnje, potem pa jasno konec osnovne šole, pa uveljavljanje v srednji šoli, nekaj popiješ, pa si takoj bolj zgovoren, pa lažje pristopiš k puncam ali pa če ste punce k fantom, pa jaz sem se tudi z glasbo ukvarjal, ker naenkrat do neke mere sem boljše kitaro igral, boljše pel, seveda do neke mere, ne? Potem gre pa strmo navzdol, potem se to prevesi v poslovne vode, in podatek, ki sem ga nekje prebral, da je v Sloveniji približno 250 tisoč zasvojencev z alkoholom, je po moje res na nižji stopni. Jaz mislim, da pa tudi to sem nekje prebral, da približno 500 tisoč ljudi trpi posredno ali pa neposredno zaradi alkoholom. No in vse to sva se odločila s sinom, da enostavno obelodaniva. Prihajajo takšna in drugačna sporočila, večinoma pozitivna, ampak zanimivo, ne? Pogosto pa tako, pa se pa vidva, pa ja nista imela, ali pa recimo zame, pa se ti pa nikoli nisi preveč pil, se Primorci imate pa tako dobro vino, ne? To je krasen argument, ne? Ja, seveda ga imamo, ne? Kozarec ali dva, tisti, ki pač to zmore. Tako da toplo priporočam, no, če imate občutek, da s tem že pretiravate. In problem je,
In to tudi mislim, da Benjamin pove vmes, ne pravi, po njegovem vedenju, zaradi zasvojenosti z heroinom, še nihče ni recimo 5 ljudi na cesti ubil. Zaradi alkohola pa je ogromno teh primerov, še vedno, ne. Ena od oblik. Tako da mislim, da alkohol ni substanca, s katero bi bilo vredno eksperimentirati, ne. Saj po mojih izkušnjah ne. Čeprav sem imel v določenem obdobju občutek, da je, ampak še nekaj bom povedal, pa bom s tem zaključil. Torej, vse, ko sem se odločil, da bom naredil ta korak in mimo grede, ko sem se odločil, sem rekel ženi, tik pred tem sem bil, da grem na službeno pot v Sarajevo in zatrkovala sva, to je bil zajtrk po še eni, ne bom rekel ravno burni noči, ampak burnem večeru. Skratka, malo sem bil mačkast, žena ni bila najboljše volje in sem rekel, zdaj pa povem, ne bom nič prisegal in tako naprej, da bom zadnji dan v Sarajevu, torej 28. junija 2000. Tok star pa spet nisem, ne. 2017 simbolično ubil zadnji požirek alkohola v Sarajevu, ampak to ne bo pomenilo začetek vojne, kot se spomnite, prve svetovne vojne, ampak začetek miru. In točno to se je zgodilo. Točno se spomnim tistega hotela, bila je neka žganica v tistem mini baru, niti se ne spomnim, dobro je bila dobra ali ne, itak je šlo za simbolično dejanje, ampak ubil sem jo. Ne? In to je bilo tako. Ne? In od tistega časa naprej je res življenje lepše in hvala, da si vprašal, ker je bilo boleče, ampak zdaj je to svoboda. Hvala. Hvala lepa. Ja, hvala, ker si to delil. No. Zdaj pa eno glasovanje. A lahko mogoče malo dobimo luči v publiko? Oziroma manj v nas. A bi nadaljeval, ali gremo na vprašanje iz publike? Vprašanje iz publike, roke gor. 1, 2, 3, 4. Ok, nekaj imamo. Dobro, gremo pa lahko v eno debato s publiko. No. Torej, kar držite roke gor, tisti, ki ste držali, pa bojo prinesli do vas mikrofon. Malo smo že pozni. Ob 9. Živjo. Z menoj je zelo zresoniralo, kar je Klemen povedal, kako smo lahko tudi odvisni od tega nekega doživetja med meditacijo. Pa me zgolj zanima eno vprašanje, kako se ne navezati na ta občutek, ker se mi zdi, da za nekoga iz vzhoda bistveno lažje, ki že od otroštva je opet v te prakse, za nas, ki pa smo se s tem mogoče srečali malo pozneje in doživimo neke take posebne trenutke, mogoče enkrat na dan v tisti eni uri in želimo to prenašati tudi v vsakodnevno prakso, smo potem zelo navezani, ker to nekako mine. Pa me zgolj zanima, kako se ne navezati do tega, pa nekako pustiti to tam in kako s tem dobro operirati, pa tudi za mino, kako v nekih psihadeličnih izkušnjah, kako to potem prenesti dobro, zdravo, ko to mine v življenje. Hvala. To je ta integracija, o kateri to govorimo, ne? Da v bistvu te izkušnje, ki jih doživiš v spremenjenih stanjih, ne si bo to med meditacijo ali pa psihedeliki ali pa čemarkoli, v bistvu največ pomagajo tako, da jih znaš potem tudi vsakdanje življenje prenesti, ker konc konca tukaj živimo, pač tle živimo večino časa, ne.
Tako da ja, jaz mislim, da se je na to treba osredotočiti, ne? Da je tist nek vir, neka informacija, kako lahko je in da je tist potem tista izkušnja, ki jo imaš ali med meditacijo ali med psihedelikom, da ti pomaga v bistvu živeti tukaj, v te realnosti. Zdaj, navezati se na njo ni nič narobe, a ne? Se to je, te pozitivne izkušnje ali pa lepe izkušnje so lahko zelo močen vir za nas, da lahko pol tudi tukaj živimo. Problem je v tem, če začneš potem bežati tja preveč, ne? Če je tist fokus tvojega življenja. Mislim, lahko tudi ni problem, če si ok s tem, je lahko tudi to v redu, ampak glede na to, da to sprašuješ, očitno nisi ok s tem. Se pravi, je treba sam prenesti tisto izkušnjo iz tem. Vprašati se, kako mi lahko ta izkušnja, ki jo tam doživim, pomaga tukaj, v vsakdanjem življenju. Pa pač to prenesti. Ma še kdo odvajal kakšno misel na to temo? Mogoče samo še, bi rekel ti, Urban Zvezdica, ne, oziroma Upomba po črto, ker se zopet navezuje na to mojo konkretno izkušnjo, bolečo izkušnjo, ampak se mi zdi, da običajno zares duhovni preskok doživimo, ko se nam nekaj slabega zgodi. To je lahko zelo tragično, lahko je to karierni polom, lahko je to zasvojenost, karkoli že. Primer je zanimivo, se je v zadnjih 10 letih vse nekako zmešalo, pa pomešalo in je pomagalo pri tem, ampak tisto, kar sem prej pozabil povedati, je pa to, da ko sem bral kar nekaj zanimivih knjig, recimo spomnim se ene od zadnjih knjig, v bistvu neke vrste autobiografija od doktora Wayna Dyerja, piše, da je zares začel duhovno zoreti šele takrat, ko je začel abstinirati. In je rekel, da se s tem dolgo časa ni mogel sprijazniti, je rekel pa sej, jaz tečem, tam je imel hišo na Havajih, ne, v Aviju in tako je rekel, pa sej to ni nič narobe, da po teku spijam kakšno pivo, ok, je rekel, 3 na koncu, ne, ampak od gurujev, ki ga je imel, mu je rekel, lej, ogromno veš, veliko si naredil in to izkušnjo boš želel tudi tako. In podobno se je začelo tudi pri meni dogajati. Ne. Tako kot pravi Mina, res ti mora pomagati, moraš sam začutiti, da je to to. Ali te boli koleno, ali te boli zadnja plat, ali se nečemu odpoveš, pa te tudi to boli od začetka, seveda vsaka vzdržnost je od začetka težka, ne? Pa potem pa kar naenkrat, se ne vem, kje je tista meja, kar naenkrat pa preraste v neko razodetje, v neko epifanijo, v neko svobodo, no, samo to. Ja, sadež odpade z drevesa, ki je zrel, ne? In če ga prej nasilo, ne, je... Ni tako sladko. Ja, ampak mimo grede se tudi pravzaprav budisti, a ne, odsvetuje oziroma kar prepoveduje alkohol, pa mislim, da tudi v hinduizmu, da ne govorimo o islamu, ni verjetno samo zaradi tega, da ljudje ne bi pili. Ne? To so tisočletja stari napotki, torej nekaj je verjetno na tem. Ne? Mogoče pa obratno, mogoče pa obred tudi v tem, da nečesa ne počneš. Ja. Mogoče samo še na to meditacijo. Meni se to zdi tako sladek problem. Če ti vsak dan uspe doseči eno prijetno meditacijsko stanje, se mi zdi, da to ni tak grozen problem. A ja, jaz sem razumel, enkrat se je zgodilo, zdaj pa konstantno hlastam potem. Aha, jaz sem pa razumel, da vsak dan prideš samo, ampak samo za eno uro, ne pa skozi. Ne ve, no, jaz se spomnim, ko sem prvič na nekem retritu meditacijskem doživel to zlitje, in sem bil seveda potem zelo blažen in potem sem komi čakal na naslednji zenovski sešin in sem poskušal priti tja. In to je bilo zelo travmatično, ker sem potem ne vem koliko let sem samo poskušal najti tisto stanje. In potem se je moje razumevanje meditacije popolnoma spremenilo in moje razumevanje meditacije zdaj je poskušanje spuščati stvari. Ne? In če najdem recimo željo, da bi nekam prišel, poskušam jo opaziti in jo spustiti, ne pa probati tja priti. Ne? Tako da se mi zdi, da mogoče en od predlogov je, da mogoče razmišljiš o novem pogledu na meditacijo, o pogledu, kaj se zgodi, ko je svoboda vseh želja, ne? Vseh teh rutin,
ki nas, jaz, mi to raziskujemo, ne, imam skupino meditacijsko in sem videl, da je tako približno ena četrtina mojih kolegov, s katerimi meditiramo, začela meditacijo tako, da so že vedli kam, ker so bili že izkušeni meditatorji in so samo pač imajo bližnjice, kako priti v tisto stanje. Ne? Ampak počasi, ker pač nas zanima, mi ne delamo toliko meditacije, da bi zdaj dosegli ne vem kako stanje, ampak zato, ker nas zanima zavest, smo vsi nekako se zdaj odpovedali temu. Ne? In mislim, da ne vem, da to nisem preveril tega, ampak zdi se mi, da bi se vsi moji kolegi in kolegice strinjali z mano, da je s tem se verjetnost teh nekih zliti in teh visokih stanj povečala. Ne? Ne pa zmanjšala. Torej, s tem, to spet smo dam na začetku. Ne? S to, ko opaziš neko željo, da je tvoja naloga meditacijska, da jo spustiš, da jo samo opazuješ, no? Nič drugega. Če nekaj dovolj dolgo opazuješ, se samo razblini potem. Še dva vprašanja, pa bomo mogli zaključiti. Živjo, jaz sem imel dva vprašanja v bistvu, zdaj pa, ker ste to govorili o odvisnosti pa zasvojenosti, mogoče gospod je že dobro to omenil. Mene najbolj zanima, ker verjetno je pri odvisnosti ena najbolj pomembnih stvari, motivacija. Mene sicer ne zanima na področju odvisnosti, ampak mislim, da je podobno. Recimo, če lahko pokomentirate, ali pa Klemen me pri tebi zanima, kaj delaš, oziroma je pri tebi avtomatsko, da te neka stvar vodi naprej, se moraš s tem ukvarjati, da iščeš voljo v delu, v stvarih, ki jih počneš, mogoče ne samo v karieri. Nekako se mi zdi, da v začetku karijere je to vse malo lažje, ker imaš veliko ciljev, te vsi te cilji peljajo naprej, potem pa, ko mogoče že enkrat nekaj dosežeš ali pa si bliže tem svojim prvim ciljem, kako tam vzdržuješ to motivacijo, voljo, ta drive, da te pelje naprej. Pa če mogoče gospod lahko še kaj iz področja znanosti v tem pokomentira. Hvala. A to je bilo meni namenjeno? Sem. Mini? Ne, vem. Jaz moram reči, ne, jaz sem zdaj pač v tej poziciji, da zdaj lahko zaposljujem mlade raziskovalce in asistente in tako. Ne. In zdaj se ravno pogovarjam, zdaj imamo, by the way, če kdo ga zanima, zdaj imamo dve odprti mesi za raziskovanje in se pogovarjam z mladimi, me zanima, ne, koga bi vzel in bi si ful želel, nekoga, ki bi mu to naredil veliko veselja, da bi bil z nami in tako. In skoraj vsi mi rečejo to, ja, nisem še čist prepričana, me to zanima ali me kaj drugega zanima. Ne? Moj nasvet je, ki je pa mogoče, spet zvezdica, ne, lahko popolnoma katastrofalen, prosim, ampak sam, recimo, jaz nimam te izkušnje. Ne? Jaz nikoli nisem imel, pač jaz sem zelo len človek, jaz sem zelo nemotiviran, meni se nič ne da. Jaz bi, če se da, skozi ždel z mojo mačko nekje v nekem sred gozda in to je to. Ne? Tako da, ampak po drugi strani pa me ful zanimajo ene stvari. Ne? In potem včasih to zanimanje prevlada to lenobo. Ne? Ampak jaz nisem imel nikoli tega spraševanja, joj, kaj pa mene res zanima to. Ampak vidim, da mogoče, ne vem, da to je zdaj med mojimi mladimi kolegi vprašanje. Ne? Kaj bi me to res dovolj motiviralo, recimo zdaj imam to neko delovno mesto za 3 leta, a bi to mene res motiviralo, da bi jaz 3 leta to počel. Ne? In moj nasvet, ki prosim, mi se mi je zelo grozen, da dajem nasvet, ker jaz res don't follow me, ampak moj nasvet je bil, zdaj, če ne veš, ne, pa probi, ne, če se ti zdi fajn, recimo, če ti je prijetno z nami delati, ali pa karkoli, če je zanimivega tukaj, probi, ampak sam komitej se, da boš 3 leta to delal, da boš do konca to naredil. In zelo verjetno se bo zgodilo čez leto pa pol, da ti bo zelo žal, ne, da si se tega lotil in da, ampak zdaj imam že nekaj izkušenj z mojimi mladimi kolegi in to, ki so šli često, ne, in čisto vsi rečejo, to je bila za mene zadovoljujoča izkušnja. Ne? Jaz sem ravno ta del mogoč, ne? Ko prideš do tistega, jaz zdaj vem, odločil sem se, zdaj bom pa to naredil do konca. Ne? In ta del, da sem šel čez neki,
Takrat, ko res absolutno nisem čutil, da bo to za moje osebno zadovoljstvo dobro in tako naprej, se mi zdi, da je pol tist na koncu največ dalo. Ne, tem. Tako da mogoče takrat, ko ni motivacije, ta neka jeklena notranja volja, vadba te jeklene volje, se mi zdi, no, zdaj, prosim še enkrat, zvezdica, se mi zdi, da je nekaj najbolj lepega, kar potem ostane tem nam vsem. Tudi za sebe lahko rečem. Ne. Stvari, kjer sem šel potem, kjer sem stisnil zobe in potem do konca naredil, ampak ne stisnil zobe na začetku. Ne. Na začetku sem se svobodno odločil in me je zanimalo, ali pa neka stvar je bila tista, ki me je zelo vlekla zraven. Ampak da sem cel lok opravil. Torej, da cel lok sledim nekemu procesu, to se meni zdi, da je nekaj zelo nekaj, kar veliko energije v življenje prinese. To je moj osebni občutek, ki je lahko čisto zgrešen, prosim. Ja, mogoče še jaz na hitro, ker je bilo postavljeno vprašanje glede motivacije, ki najde motivacijo za delo pa ustvarjanje. A sem prav tako razumel? Približno, okej. Okay. Sam jaz sem bil, kaj je gospod pomenil, že ko recimo enkrat prideš do te točke, da si pogledal, da to pa je tvar stvar, to razdelam, veš, da bi se tega razlotil, ampak takrat je nekako težji najdati motivacijo, mogoče pa bolja, zaradi tega, ker si že prišel nekako do tizga, ne wow zlik, ampak nekje do te točke in potem, kaj ti bolj me zanima, če se s tem moraš ukvarjati, ki to naravno pride, ali si moraš dati nekaj nove cilje, večje cilje, kako delaš na tem, da te Ja, a lahko sam še en stavek rečem. V znanosti ni tako, kot si zdaj rekel. V znanosti je ravno nasprotno. V znanosti, ko prideš do ene točke, ta točka je v resnici, jaz ja nimam pojma. Jaz sem mislil, da ko bom tole zaštekal, potem se mi pa odkrilo vprašanje zavesti. In potem prideš do te točke in vidiš, da ne samo, da ne veš, kaj je zavest, zdaj ne veš tudi, kaj je življenje, recimo, to je bilo v moji. Tako da v znanosti, če dober delaš znanost, se ti samo odpira. Edini problem je, ko si že v srednjih letih in tako, da veš, da vseh vprašanj ne boš mogel zaključiti. To je velik večji problem, kot pa nasproten. Ne? Tako, sam to. Ja, Sokrat je imel prav, ne? Vem, da nič ne vem. To se vedno znova ponavlja. In če se tega zavedaš, da nič ne veš, potem napreduješ. Drugače pa ne. Ja, se absolutno strinjam s tem. Mogoče sam moj ta nek razmišljanje okrog tega, da govorili smo delo s srcem, pa delo z ljubeznijo, pa to je lahko neka floskola, ki zelo malo pomena, ne? Če nima nekega čutenja zadi. Ampak tako, no, razmišljam o tem, ne, ko se sprašuješ, zakaj neko stvar delam, ne? Ker ta zakaj odpade, jaz mislim, da tam se skriva ljubezen. Ne? Ker ti narediš eno stvar brez, da si spoh postaviš vprašanje, zakaj to delam. Ne? In vsi imamo tako izkušnjo. Ne? To ni neka stvar, ki je samo izbranim namenjena. Ne? Ta izkušnja je umivanja zob. Ne? Ti v ozadju veš, da je dobro umivati zobe, zato da ti navje odpadli, da ne boš trpel v prihodnosti. Ampak ko zjutraj ti vstaneš, ti greš na avtomatizmu umivati zobe. Ne? In ne razmišljaš vsak dan znova, zakaj to delam? Aha, ja, dobro je to delati. Aha, in umiv. Sploh ni misli, ne? In ti si v tem mogoče flovu ali pa nekem potopljen si v neko aktivnosti, ni razmišljanja o motivaciji. Ne? Ne rabiš motivacije, sploh ni v umskem, um sploh ne kalkulira okrog teh stvari. Ne? Stvar se samo izvaja. To bi bil moj. Ti si pa zjutraj zobe umivaš. Ker se ne vidne. Marko, kdaj imaš hard stop? Ja, približno zdaj, ker me čaka še kakšna ura in pol nazaj. In, ne, sem mislil, da zaključimo zdaj, ali ne, še eno vprašanje. Vi lahko nadaljujete celo noč? Ne, brez tebe ne. Sam sprašujem, če je možno še eno vprašanje. Ja, pa dajmo še eno vprašanje, ampak potem bi se res... Sorry, ker sem te dal tako na... Ja, vse je prav, ne. Se moramo držati časovnih okvirov. Ampak, če prav razumem, vi boste imeli še družabni del, pa boste potem lahko tako, izmenjavali. Tako. Jaz ga bom žal zamudil. Naslednjič. Živjo. Jaz sem tudi eno vprašanje, oziroma imamo več vprašanj. A lahko bliže prideš? Seveda, Klemen, ampak jaz sem dosti močken drugačno nalogo in sicer sem tukaj zato, da se
iz cele ekipe Aideja zahvalim za to, kar delaš, za vse, kar v bistvu počneš z vsemi gosti in smo vam pripravljeni na tako mehno presenečenje in upam, da boste vi uživali in pa tudi vsi, ki ste tukaj. Oh, wow. Jaz sem, da vidim tlele, kje se lahko postavim, da ne bom komu hrbta kazala. Samo moram biti mogoče večkrat naprej. Evo, tako da je eno presenečenje. Sem kaj res ful svetlo. Blame.
Hvala, Gaja. Gaja Prestor. Ja, hvala, no, mislim, za tale pogovor, izredno sem uživil, tretjič z vsakim izmed vas, ampak tokrat skupi. In hvala čisto vsakmu, ki je danes prišel sem, ki nas je poslušal, ki nas bo poslušal, ko bo ta epizoda objavljena, ali pa ki je poslušal kakršno kol sekundo kakšne epizode, tako da res hvala iz srca, da lahko to delamo, tako da hvala. Zdaj pa bomo šli ven iz te dvorane in spodaj nas čaka druženje in dražba knjige prvega izvoda Ideja 100. Tako da se vidimo tam. No. Tako da hvala še enkrat vsem trem. Hvala, Deb. Hvala.